Joker Out Podcast. Lepo pozdravljeni in ponovno dobrodošli v Joker Out podcastu. Kot vedno smo z vami Kris, Nace, Jan, Jure in Bojan. In danes je z nami oseba, ki je v zadnjih sicer 7 letih, ampak v veliki večini let, odkar obstajamo, daleč najbolj vplivala na naš zvok, na našo zgodbo, na dogodke, o katerih smo se in se bomo še pogovarjali v tem podcastu. Z nami je naš producent, z nami je vsaj bil na začetku še naš producent, Žare Pak. Žare, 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 žare. Žare, za začetek najlepša hvala, da si vzel čas za nas. Od vseh gostov sam ti nisi dal na potih. Dal sem na potih, sam se vrnem nazaj in lej. Pravice, da imaš nov telefon in Vse se bomo še dotaknili telefona pa kakšnih zvonen. A je to, ki je nov, da nimaš uvitka? Malo vitek. Ja, ni več un! Ja, Marija, pa imaš res na telefonu. Ja, in ne znam nič izklopati. A pa tudi nimaš več onega legendarnega zvonjenja, Žare? Ja, lej, vse bo. Lej, izklopil sem, zvok sem izklopil. Kaj je to? Evo, To je to. Zdaj pa res. Ok, dobro, vse je super, da smo že na začetku podcasta dobili kar dozo Žareta spakirano v nekaj sekund. Ja, ukvarjam se z zvokom, ja. Ja. Nič, Žare, daj, ko vem, da ti rad začneš, pa da rad govoriš, a bi se nam mogoče za začetek O vojski kaj povedal. Povej nam kaj o otroštvu, o vojski. Ne, daj nam povej kaj v bistvu o tem, kako si ti prvič v življenju slišal za Joker Out oziroma prišel z nami v kontakt. Z vami nisem prišel direktno v kontakt. Spomnim se, mogoče bojo tukaj drugačne interpretacije, ampak točno se spomnim, da mi je starejši gospod, oče od Krisa, ne? Mi je enkrat predvajal, pokazal, je rekel, lej, moj tamav je pa takole zdaj tole posnel in mi je predvajal v avtu. In takrat sem prvič slišal. Kaj ti je predvajal? Kot srce, ki kri poganja? A je grdo, če se, verjetno, če se ne spomnim, če je dobro. Nisi edini, Ja, verjeten, to je prva stvar. Ja, kot srce, ki kri poganja. A moram še. Elaboriraj. Danes smo tukaj iskreni. Danes smo tukaj zelo iskreni. Odprt pogovor. Ma ne, rekel sem, da kitare so fajn, ja, da so kitare kar fajn. To nekaj. Da pa za 12 let je super. Imeli smo ipak 16 let. 16 let smo bili stari. Ja, no, prav bom povedal, ja, vprašal sem klasično, ne, ali pevc ima kombi, plet zavaje, ali je najboljši prijatelj, ali zakaj je pevec v bendu. Izpadli je, da ste prijatelji, ja, tako da. Sem rekel, ja, kvačem, ne. Ko bo hit, ne pokličejo in to je bilo to. Pa sem vas pa še enkrat videl, pa preden smo se pa osebno spoznali, sem vas gledal pa še v Šiški. Dol Špilige. Ja. Špilige, ja. Ko ste rejže učgali še bolj jezno kot rejži kadarkoli. Čakaj, res rejže smo igrali takrat? Pa nismo bili edini band, ki je rejže igral. Vsak band je odigral en. Vsak je odigral isti komad od rejžev. Killing in the Name. Tako da si vsak večer imel pač, kolikor je bilo bandov, toliko izved Killing in the Name. To je bila ta naša potreba po temu, da se dokažemo alternativcem. A niste vi neki tako playliste pogledali, tako, kaj pa oni igrajo, imamo istega igralca. Vedeli smo, da bojo oni to igrali. Ampak smo vsem. Mi bomo boljše odigrali. Ja, to je tako, ko se furaš z dvema avtoma, en proti drugem. Ne smeš biti tu, ko se ta prvi odmakne. Kaj pa si gubil? Ja, ampak se lahko tudi rečeš, mi smo prvi, da te vi kaj drugega igrate. Ja, valjda, ko imamo vsi na lagerju ene stopne.
konzumerju je bilo Da, več različnih kar so, killing ne demo. ja. Ker že tako mi je tisti čist hudo, pol pa še takole. No, ajde in pol. Potem smo se pa prvič spoznali. Kje smo se prvič? Jaz bi rekel, da smo se prvič v bistvu spoznali na našem placu. Ja, jaz sem fotru rekel, da... Dobro, s Krisom smo se spoznali. Ja, no, mogoče še ta predzgodba, da jaz ne vem, kdaj sem tebe prvič spoznal, ampak če imam fotko od dolg nazaj, ko sva bila midva prijatelja Žare. Jem ti. Zakaj je potrebno vse to? Žare. Zakaj Vse je to je potrebno? zelo potrebno. Ljudje bojo verjeli, da je to vse res, kar je tukaj na slikah. Aha, evo. Kjer si ti? Jaz držim Marelo na Žaretovo glavo. Po mojem, da je to je Bela Bela, v tvojem verjetno. naročju. Bela, ja. No, mi smo pač družinski prijatelji z Žaretom že od nekdaj. Jaz sem kot otrok, mi smo pač k Žaretu hodili na piknike in pa sem jaz hodil v tvojo sobo igrati igrice na tvoj računalnik, Žare, ki si mi dovolil igrati streljači. Je tvoja mama ugotovila. Ja, dokler ni moja mama. In sem bil kregan. No ja, in tudi skupaj na morje hodili in pač Žare je že kar celo življenje nekako prisoten v mojem življenju, ampak nikoli nanj nisem zares gledal kot človeka, s katerim bomo nekoč sodelovali. Ja, tudi jaz, ja, enako, ne? Ja. Si ne bi mislil. In po tem, ko smo izdali 2 komada kot Joker Out, mnogo let kasneje, smo rekli, da bi radi v bistvu z novim producentom probali, ker se nam je zdelo, da smo prišli do nekega dead enda s prejšnjim. In sem jaz fotra pocukal za rokami in rekel, Žare, kaj Freja bi prišel on poslušati nas na plec, da mu kakšen komad ali pa 2 zaigramo. In na moje začudenje si rekel takrat ja. Ja. In si prišel v Detroit, to je bilo Ja. 2019. Ta hud plac. V ta hud plec. Si prišel in smo ti zaigrali. Proti toku pa golo. Tako. Mislim, ne spomnim, vem, da sem slišal eno stvar, no, predvsem. Ostalega se ne spomnim se pa... The Hood High End. te njegove kitare. Ne. Ker je bil Jan je tako 98%, 2% je bilo pa ostalo. Ti se je bilo kar fascinantno. Tako huge Marshall metalskega. Nisem vedel, da je Marshall tako metalski foršterker v bistvu. Mislim, da je v bistvu ta model, ki sem ga imel jaz, v bistvu, ki ga še vedno imam, je ta isti model, ki ga Kerry King od Slayerja uporablja, tako da nekako je mogel biti metalski. Ja. JCM 800. Ja, 2203. Pantera pa ni imela tega. Ne. Koga? Pantera. Ne, Pantera je imela tranzistorje. Aha, ok. Randall. No ja. A se spomniš, kaj smo ti takrat zaigrali, Žare? Kaj ti je Jan takrat zaigral? No? Skaj jaz na takih vajah, na teh prvih vajah bolj iščem probleme, a ne? Ne sam na prvih vajah. Ko potencialne, a ne? Tako da, komado se nisem čist zapomnil. A si kaj eksplicitnega zaigral? Bilo je glasno, to Dolgo si vem. ga vedel, verjetno sem, ko sem to zaigral, ja. Pa ne se pol... V Detroitu se v bistvu nismo velikrat dobili, ne? To smo kar enkrat, hitro. dvakrat. Tiste smo bilo- šli pol snemati. Ja. Kje smo? Kaj, golo? Golo. Ja, ker pol ste se kaj preselili, ne? V ta podrto. Čakaj, ne, kje smo bili? Ja, pa smo šli za na- Bežigrad. tam. Ja. Aha, ja. Ja. A že, ali kaj? Ja. Upi smo. Pa Detroit. Ja, ker plata se pol tam pripravlja, sam
Iz Detroita je šlo pa direkt v Golo se snemati. Ja. Ne, oziroma, Ja. Pa golo bobne se je snemal V Šmarju ja, Sap. tako. ne, to smo že tudi tam za Bežigradom vadili. Detroit Gola se... Gola in proti toku sta se že zaigrala v Detroitu. Ja. In- Misli so že bile tudi. Tudi umazane misli so že bile tam. To je bilo kar hitro, ja. Hiter smo se. V Ja, bistvu, sej, jaz ja, sem bil, no, šokiran sem bil, kako hiter si Golo potrdil. Ja, dobro, razen najboljšega prijatelja, ne, tiste... Kaj je bilo pa tam? Ja. Tam je bilo, vse to so klasične pač, ne, opravki. To pač je delovni dan, a ne. Pride pevc in ti ga rukaš, ne. To je pač... Vstaneš, popiješ kavico, takrat še čikac, pa hop po pevcu, ne. To je dober opis tega, kaj se je dogajalo. Ne? Mislim, jaz se tega obdobja kar spomnim kot... Pač mahaš, dokler se še premika, pol ga pošleš dam, ne. Dobesedno tako, ja. Ja, ne, takrat je bilo, ja, ne, ker komadi so bili, ne, vse komadi niso bili problem. Ne. Tudi kitarce so kar, pol, ko smo enkrat najdeli volume knof, so bile mnogo boljše. Ta glavna stvar je pa, a ne, ipak bil vokal, ne, ipak. Ipak. Tako da ja, pol je bilo, ja, tiste je bilo kar pol, ko smo enkrat tudi magični riff najdel, ne, za Golo, ne. Ki nas Ultimativni. že leta in leta spremlja. Tako. In ja, to je pa zmeri del, ne, tako da se upravičujem za neprijetnosti, mislim, nimam lih slabe vesti, ampak če ti to kaj olajša. To smo že dali večkrat skozi, ampak da še jaz opišem, kako je to zame izgledalo. Sprav, pred 20 letih sem prišel v studio, poln tega zanosa in bi rekel, na polno verjel v to, kaj delam in kaj je moj čar in delivery in vse skupaj. In potem sem prišel v studio in me je Žare spustil v snemalnico in sem zapel zimsko jutro, hladno gre. In me je Žare že ustavil. In prva stvar, ki me je vprašal, je bilo... Pa nisi tako zapel. No, ampak... Zimsko jutro. In me je Žare samo vprašal, pa to pa samo slušalke ga imam, ne, ker je on v drugi sobi. A pa ti si ziher, da bi rad bil pevc? Vsak je že kastriran. Pač vprašaš, ne, sej. Ja, sej. Ja, da vem. Kavice. In jaz sem rekel, ja, bi rad bil pevec in pa rekel, no pa malo več pripoveduj, pa malo manj poj. In pa sem rekel, okej. In tako 3 mesece. In tako 3 mesece, ja. Zimsko jutro, kako rečeš zimsko? Zimsko. Ne, zimsko. A je i? Ja, no dej, zimsko. Ne, zimsko. Ok, zimsko, no dej. Zimsko jutro. Zimsko, zima je, zimsko. No in pa če sem prvi dan šel iz studija, nisva nič posnela. Drugi dan šel iz studija, nisva nič posnela. Tretji dan šel iz studija, ampak to zdaj traja mogoče, nisem šel vsak dan zapored. Tretjič, ko sem prišel domov iz studija, pa nisva nič posnela, se spomnim, da sem šel domov pod tuš in da sem se zjokal, ker sem bil tako čist zgubljen. Pa tako Žaretove, Žare se sam usedel na tisto peč svojo, prižgal čikec, pa sem rekel, ne bova danes nič. To je, kad ti to reče, da itak pa je konc. Boleče, ja, ful. Se doma zjokal in pol sem dejansko v nekem momentu začel pač v tej tuš kabini sem začel peti in poslušati, kako se z različno izgovorjavo pa z fraziranjem pa to spreminja tudi ta polnost zvoka v sami tej kadi in se je spremenil. In pa se spomnim, da sem prišel enkrat po ne vem kolikem času in
in sem odpel in me je pustil cel komad. In zdaj jaz pridem ven iz snemalnice, ne, to je to, pač posnel. In jaz, in kako je bilo? In tako meni Žare reče, ja, bilo je kar za en ampak zdaj vsaj veš, kva poješ. Nisem rekel, kdaj pa pevc pride, ali ja, poznaš kakšnega. No, to je res trajalo. No. Pa dobro. Mislim, da 3 meseca, ne, ampak 2 meseca pa je trajalo. Pa vse vmes so bili tudi lepi trenutki, ne vem, ko si šel, ko si spal. Ko sem spal, je bilo recimo ful dobro. Včasih. Ne, pa sej veš, kaj sem ti skozi govoril, ne? Kaj sem ti... Ti si znal vse odpeti. Vse pevce na svetu si znal odpeti. In sem rekel, zdaj bo pa Bojana poiskala. Ne? Se pravi, da ti je bilo treba vseh 18.542 prisetov zbrisati. To so pač, nismo niti lobotomije probala, niti elektrošokov, niti tuširanja z ledeno vodo. A veš, dost na easy. Na easy smo v bistvu čestrša. Ne, ampak jaz se drugače, tega se pa ful spomnim, no, tega, ko sva pa sedela v snemalnici. Zbildala sva karakter, ja. Moškega sva naredila. Ja. Ne, res, to si mi pa res rekel. Rekel si... To sem ti skozi govoril, v bistvu. Ti zdaj poješ, kad te pa ta, zdaj mora pa najti Bojana, da bojo drugi pel tako, kot Bojan enkrat, da boš ti ta preset, ki ga bojo drugi imeli. Tako. In to je bilo kar hudo, ja. Pa si, a veš, ti tudi nisem, mislim, jaz sem ti v bistvu pomagal, da si sam poštekal, kaj, a veš, zdaj že veš, a veš, zdaj ti lahko sam rečem, premalo energije mi je, ali pa malo ne gruva, ali pa kaj, pa ti točno veš, kaj boš naredil, da se bo to zrihtalo, ne? Ja. Žare. Tako da, ja, ne, mislim... Ja, mislim, v eni točki sem šel iz tega, da sem jaz nek trpeč človek, ki ga ti pač samo mučeš, zato ker ga mučeš do tega spoznanja, da v bistvu ti to ful veliko pomeni, pa da verjameš na polno, ne, v to, kaj bi lahko bil rezultat. Tako da v tistem trenutku se mi je čisto spremenila percepcija. Koliko si bil ti takrat star? 20 let. 20 let. Pri 20-ih se vedel, ko si mene doživljal, ne, si vedel, da od zdaj naprej ti gre pa lahko sam še navzgor v življenju. A ni to hudo? Je, ja. Slabški Žare tam ne more biti. Žare, glede na to, kako si to zgodbo o mučenju Bojana povedal, se zdi, da to ni tvoj prvi primer mučenja pevcev. Ne. A imaš še kakšno tako zgodbo? Ne, drugač sem ful, rečem hvala, pa prosim, pa odstopam, sedeš, starejši. Ma ne, veš kaj, ne, hudiče, kad se, a veš, jaz sem v bistvu, po svoje sem šolan pevc, če temu tako rečem, ne, glede na to, da vi ste poslušali v mladosti mojo verzijo Metuljček, Cekinček in podobnih stvari, ne. Ja, boš povedal, kaj to pomeni. To pomeni, da sem bil na sredi prve vrste mladinskega pevskega zbora RTV Slovenije, je bilo takrat Ljubljana, ali kaj. Gospod Bitenc je dirigiral in mi smo ga pojali, ne, tako da sem doživel jaz svoje 2-3 leta dresiranja vokala, ne, in pol sem vedel, kaj je to trdo delo in nisem nikoli v življenju hotel več trdo delati. Je pa res, da me je pa od nekdaj zanimal vokal. Zmeri sem se sprašal, ne, že ko sem Beatle spoznal tam v osnovni šoli, zakaj so mi eni komadi všeč, drugi ne. Pa sem gotov, da ene poje McCartney, druge Lennon. In zakaj mi zdaj eni niso všeč, drugi so in tako dalje. In to je bilo vse na vokalu. In kiri so ti bili všeč? Lennon, pa Harrison. Kaj te je pa zmotil na McCartneyju? Če pa k meni prišel, je bilo čisto drugače.
ne, hud skrimer pa to, ampak ni mi bilo, ne, preveč neki, okrogla, rjava, temna rjava barva. On pa takšen srebrn edgy, špičast, on pa svetlo zelen, v redu. Ne, kaj si že, no in tako da vokali so mi in pol lahko recimo vprašaš mučenika, ne, bogi, level, se lahko po svoje izrazim, lahko. Ja, valjda. Koliko ti grejo na vokali pred mučenjem pa po mučenju, a ne? So ti, kaj, tako si bil malo bolj živčen, če si se vokali slišal? Mislim, nasploh je čist druga percepcija tega, ko vidiš, da je en korak naprej, v bistvu ja, v tem edžu, v tem, koliko grizneš, v tem, koliko si pač ti za mikrofonom, da ni res samo petje. Ne? Jaz nikoli nisem pred tabo doživljal te razlike med petjem pa med dejansko interpretacijo. In je res ful velika razlika med tem, a človek stoji za mikrofonom ali pač samo odpoje neki. To pogosto od prijateljic slišim drugače, ampak ja. Šalim se. Vsaki šali je nekaj resnice. Ne, sej to vsem težim, ne, isto. Se pravi, da ti začutiš muziko, ne, da ti odklopiš možgane in začutiš muziko, ne, sej to sem vam vsem težil, pa vsem živce parov, ne. In ja, ta sproščenost je v Sloveniji najbolj problematična, ne, in če si sproščen, si trd. In hecen je, ne, ker recimo, ne, sej vidite športnike, ne, lih te naši športniki so najbolj zanimivi po gibanju, te najboljši. Ne, ko Pogačarja gledaš, je samba na biciklu, ne, ga res gruva model, res je. Naprem ostalim, ko gonijo bicikl, mu ga on, ne, je smut. Ne, če Janjo pogledaš, ko une plezajo, ne, neki grabijo tam po steni, una odpleše svoje, ne, hop, pa je gor, ne. Dončić je pa itak šizofrenija, ne, tam pa nikoli ne veš, iz kjer je pa križišče v Londonu, ne. Kamorkoli pogledaš, ti bo letel iz tam, najmanj pričakuješ. A veš, in vsa ta gibanja, vsa ta smutnost, a ne, v muski tudi, a ne, mal, a veš, ta neki, Žarja, se spomniš, kdo je bil prvi, ki je prišel po tvojo taktirko, pa si spil kavico, pa šikec, pa spalco po njemu? Kdo je bil prvi, ki si ga kot pevca mogoče? Kdaj si postal Žare pak, kot ga mi poznamo? Kdaj si se prelevil iz samo človeka, ki je za gumbi? Koga sem te prvega? Povem ti, veš, po mojem, smo to neki z Bigfooti začeli zelo tako, pa bolj te variante so. Ne, skočir je bilo treba kasneje pol. A se je z Editom v bistvu to začelo dogajati? Pole računalniki pa... Ja, z računalnikom se je krepko spremenila, ne, ker se muzika, a veš, to je tista razlika, ko se je muzika začela snemati, ni se več igrala. A ne. Na Kolutar je band odigral, ne, na računalnik se je pa snemal, a ne. Tako da, ja, ne, pa, veš kaj, od začetka, ko greš v ta posel, se ne veš čist dobro, ne, kaj je to sploh producenta, veš, pa bolj sem videl, kaj si lahko, a ne, za rezultat, pa malo sem sodeloval z drugimi ljudmi, pa pol vidiš, in se pol počas, pol pa pač začneš težiti, ne. Pol si pa vedno starejši, pa vedno bolj tečen, pa ne, se pol tudi pogruntaš, a ne, se to še zmeri zdaj, da ne, vsak dan se nekaj novega naučiš, ampak ja, pri vokalih sem pa vedno bolj vedel, kje so problemi in kako jih reševati, ne. Recimo pri vas mi je bilo
Ok, vse štima, ampak a ne, kako dobiti en band na mest 5 ljudi, ne? No, in kaj bi, Pa je trajalo par let, no, ampak je pa prišlo do tega. No, kdaj je bil ta moment, Žare? Ta moment je bil, Si zabilil, oziroma kaj je zadelal tebe mislim, da ste po Londonu ratali, po Londonu? po Londonu, da ste začeli, da ste kompaktni ratali, kasina. A ne? Se mi zdi. Ja, veliko smo skupaj živeli. Mislim, ne, takrat je res, bom rekel, profesional, a veš, prej je bilo v redu. Super, v redu, ampak odvisno od dneva, odvisno, a veš, pač vsi faktorji so se morali poklopiti, da je stvar proradila, ne. Posebej takrat, ko je Jan pizdan, takrat je the best. To meni Žare vedno, veš, ko so kakšno kitaro, lej, ti sam naredi, da v Jan jezen ali pa žalosten, pa dober. Vedno. To je večino časa, tako da Ja, veliko je tega, ja. Dobro, ajde, dej gremo v ero prvega albuma, oziroma teh prvih singlov, ki se je v bistvu zelo hitro obrnila situacija za nas. Mi smo kar... Ja, nisem še doživel česa tako, pa dvomim, da se je že zgodilo kdaj kaj takšnega. Ker to je bilo pa nekaj 14 dni, pa je bilo vse narobe. A ne? Vse prav misliš? Ja, Kukar vzameš, kukar vzameš. ne vem, pol je bilo treba kar nekaj plata dokončati, pa to nekaj. Mislim, jaz se spomnim, da sva šla midva na premiero filma od Tabujev Ja, v kino Bežigrad Koliko časa po releasu Gole? pred. Pred releasom Gole, aha. To je bilo kakšen mesec pred releasom Gole mogoče in noben tam valjda ni imel pojma, kdo sem zares. Eni so celo vprašali, če sem tvoj sin. ja, kar velik njih, ja. Ja. Zgleda si kar mlad za svoje leta, verjetno. Ja. Ja, ker jaz sem 31, nekaj. Ja, in pol se je pa kar hitro spremenil. Ne, vse Ne, skupaj. tiste je bilo noro, tiste je bilo tiste je bilo, ne, to je bil fenomen po mojem še nič ni tako. Ker dejansko je bilo to 14 dni, pa so vas vsi poznali. Ne, moram pa reči, da tako, že prej je veliko ljudi tako, vse te, malo še kilometrine rabijo, pa bo, ne. Ampak nekaj je čakal na to, no. Je bil moment in špura ta prava, ker to je sam štojnk naredil, ne. Ker takrat predtem so kaj, Murphy so ono prvo plato izdali, ne. Oni so Oziroma prvo EP, plato- ali pa? EP je bil 2017, EP je se mi bil, zdi, ne. če se ne motim. Plata je bila 22, po mojem. V glavnem vaše generacije so dobile nekoga, a ne, in pol je še Murphy in pol je že cel plas se sprožil, a ne. Se pravim, nikoli še nisem videl kaj takšnega, no. Ker to je bilo pa res 14 dni. Tako da ne vem, mogoče vi veste odgovor na to, ampak za kasneje mi je jasno, ne, pa za Eurovizijo to mi je vse jasno. Ampak za tisto Golo, kaj je bilo pa takrat, to pa svaka častno. Da. In mislim, jaz se spomnim, da je Gola prišla v res močno rotacijo na Radiu 1 in je bila 3-4 na dan na Radiu 1 in takrat, ko je to prišlo na ta radio, je zelo hiter vsak slišal. Zdaj tudi Radio 1 je mogel misliti, da bojo Točno to, imeli kaj Radio od tega, da 1, to predvajajo pač bil je 3-4 vse Gola na je dan. hitec. sem Radio 1 ni začel ta prvi tega rolati. Od komercialnih radio je. Od komercialnih, da, Ja, ja. ampak ni on bil začetnik tega. Ne? Ne, Oni ampak- so pač morali, ker je komad, ker ste bili takrat tok in da. To je bilo tako, ja, veš, to je Ja, bilo po sej, 5-10 dneh. Ja, Premierno predvajanje je bilo verjetno na valu, ne? Ja. Sam, ja, tako Samo da, po sebi ne wow, pomeni. no, wow, ne vem, ja. Pol smo pa morali nekaj na brzino narediti, pol pa, Kaj je bilo pol umazane? ne, vem, da greš, pa korona. Vem, da greš. Vem, da greš je bil drugi. Vem, da greš, ima tudi zgodbo svojo, Ja, stari. saj mi smo se tako, jaz sej, tako kot si rekel, Žare, takoj po Goli smo imeli feeling, zdaj pa treba to naslediti, ne. Ja, ja. In
In mi smo to, pa verjetno je bil tudi umazane misli, so bile takrat že malo v paci, ne, ampak očitno smo se odločili za Vem, da greš, mogoče bi bil malo bolj tak zimski komad, ali kaj jaz vem. Ja. Ja, ne vem, da gre. Niste šli takoj v brzino, ne, ste se malo na onem. Ful je bil počasen. Middle tempu malo zadržali. Ja. A imamo ta posnetek? Bom poiskal. Ja, na mailu, seveda. Je takrat, ja, točno. Vem, da greš je bil zelo, zelo počasen in veliko bolj. By the way, mi smo takrat tudi že 2 cvetličarni najavili, ne? Oziroma prvo cvetličarno. Mi smo pol goli že najavili prvo cvetličarno in jo tudi zelo hiter, če se ne motim, razprodali. Takrat sva medva bila kar v depri oba skup, ne. Ker sva ta mečkala, ta Vem, da greš vsak dan in so ga poslušala in vsak dan sva si govorila, pa vse je dobro, ja, vse to dela, ja, meni tudi dela, pa ne, pa sploh ni slabo, pol je pa ta mala Bela prišla, enkrat se spomniš. Ja. In kva, ne, vse je v redu. Ne, ni v redu. A je prepočasen. Ja, pa je šla. Pa so pa ruknila gor, par pomojčkov, pa je proradilo, tako da. Tisto je bilo pacanje na vse strani, stari. Pa Dagija klicati, če lahko proba nekaj z bas linijo rešiti, pa pač mi je Dagi ga nam nikoli pozabil. A se spomniš, kaj je Dagi dvakrat odigral komad in pa je rekel, Fantje. Meni gre ta komad na Spomnim se tega, stari. In pol nismo imeli kitar do konca. Ja. Do konca nismo imeli. Imeli smo tvoje kitare. Jaz sem snemal kitare na zadnji dan snemanja 2 uri. Ne, ampak imeli smo posnete neke kitare. Ja, Neko brozgo smo imeli čez komad, pa refren je prišel, mislim, Kitico si komi preživel, refren te je pa z goseničarjem povozil pol. In pol mislim, po mojem ta zadnji dan si ti v letu, pa ene res razštelane, ubožec na ubožca smo dali neke 2 kitari in pol je pa proradilo nekaj. Sam vokal, sorry. Ja, ne, mi smo, až kaj je, une kitarce v refrenu. Ampak to smo že na ta starejšo, mislim na originalen tempo verzijo posneli. Ja. In pa smo tisto pohitrili. Tu smo se samo pitch oziroma speed. Speed smo spremenili. Pitch je ostalo počasnejšega. Zaradi tega mi je pa še danes to tako težko na te hitrosti igrati. Ne, pol si neke, slide, neke nafercane, Ja, neke, malo energija smo noter dali. Ta zadnji dan smo snemali nekaj, no. Zadnji dan so vse To je. To je. Vem, da greš, slišim to je. stopinje, ki nosijo te stran. To je švalerski komad. Imam malo feeling, da smo takrat malo Murphyje Tam se drug poslušali. tekst. Ta se tako poje, ne. Si dala, A bi ostala še en dan. Ta se tako poje. Zunim. Ja. reci kdaj pa druge. Prvi poljub zlagan. Pač kar trajuje in trajuje. Sam, Sam tle pa lepo tole. ne, to je super. In to smo probali ohraniti, sam. Ja, pol je na unih hitrosti ful gužvo delal. Ne boš se poročil sam zaradi tega, Kaj je lepa obleka. ja, ko ima fajn čevlje, pa Ja, pride refren tle. Po manj, da je. Zašla v svojih poteh, priznam, da na glas te sprašujem. Tle smo ni basa, po mojem. pa ne, pa vse kar dela.
Dobro, Okay. v glavnem, to je bila depra za Lej, ne bom si, dobro, čisto hud sem, ne bom si prilaščal za vaš uspeh, ali vi bi uspeli tudi brez mene, ne? Mislim, rečemo, ampak ziher o čem, pa... Ampak se pa spomnim, da sem nekaj rekel, ne? Ko sem prišel na vajo in ste mi pol odigrali še vse une B-side, ne, pa vse, a se spomnite, kaj sem vam rekel, ne? Verjetno marsikaj. Ne, ta prva stvar, ker so vsi komadi bili malo tako. Vsi so bili malo zaprti, une bele sanje, pa ali kva že neki, pa... Vsi so bili malo počasni, pa malo zaprti in se spomnim vam takrat rekel, vi ste stari 20 let, muziko igrate, da jih imate 40, kje so lampioni, kje so luči, kje so konfeti, a ne? Hočem barve, a ne? In takrat smo pol pospešvali, vse komade smo, pa vse smo iz unih flat bitov probali malo življenja noter, v glavnem, da zvenite kot 20-letni pohotni mladiči, kar ste tudi bili, dokler... A je, kje ste Niste- sajni moj prvi demo od doma še od gole? Ki je isto počasen, kot Ne, drek. imam edino, kar sem našel, Tako da to se spomnim, to sem pa... tole sem našel. Ja. Drage gledalke, dragi gledalec, hvala, ker spremljaš naš podcast. Upam, da ti je všeč. Še par besed od našega sponzorja, Joker Out, to smo mi. Joker Out, mi letos praznujemo 10 let, ja, 10 let. In za teh 10 let organiziramo največji in najbolj pomemben in največji dogodek doslej, imenuje se Karneval. In na tem karnevalu lahko vidite nas, lahko vidite Karijo, Devitota, cel kup glasbenih aktivnosti in cirkuških aktivnosti, ki jih pripravlja Cirkus Fuscabo. 20. junija se bo to zgodilo na Kardeljevi ploščadi v Ljubljani. Krasno bo, se vidimo tam. Vstopnice so v prodaji. A to je počasneje, to je hitreje. Ne, to je za diamante, ki jih vidiš. To je to, kar sem našel od gole, to stari. Lahko poiščem na mailu. Tako da ja, predvsem to smo delali, pa en blazen takrat je bil, jaz kot producent, rečemo, ne, sem imel takrat blazen z***ano nalogo, ne. Koliko denarja nam vzeli? Ne, to sem, ne, sem rekel, lej, cena je taka pa taka, ampak spomnite se, ko boste slavni pa bogati, se spomnite. Glede produkcije sem imel eno blazno jebano stvar. Ne, ker, ko se spomnite, smo šli pol mi v Maribor. Ja. In tam ste odžgali vsi hkrati. Takrat je bil Jure že Tako. zdrav. In ste vzžgali vsi hkrati. In ti je zvenel kar za nič, ne? Kot ponavadi. Tisti zvenelo kar za nič, ne? Ampak vse, kar smo pa pol spreminjali, je pa zvenelo še bolj za nič, ne? In pol sem imel, ampak bolj za nič v smislu, da ni bilo življenja, ne? Da je bilo, Kao spoliran, ampak mrtvo. tako. In pol sem imel blazen to dilemo, a ne, ko vidva sta imela res obupen sound tam v Mariboru, a ne, Če sem mi dovolil na unga, hot Tako. rada snemati. signature, ne obupen, zanimiv sound, drugačen sound. Ne bomo zdaj omenjali firm, a ne, Da nam komu delnic Tako. spustili. da lahko še kdaj na endorsement ali pa kaj takšnega računate. Ampak ja, in pol je bilo tisto, ne, zdaj kva, in na koncu pol na, ne,
res traumatičnih 3 dneh, ko sem vse narobe se odločil, ali se pa tudi nisem, ne, ne vem. Ampak takrat sem se odločil, da bom pač vzel ta podrte kitare večino. In so večinoma kitare, ki so out of tune, ki so, ampak na koncu je bilo to, a ne, ker bolje odražalo stanje benda, bolje odražalo karakter benda. Življenje je bilo, no, tisto, kar sem, a ne. Dej, sorry, ne vem, Kris, kaj bi hotel vprašati, ampak si že prišel do teh zadnjih 3 dni, ne? A koliko je meni možganov odmrl. Jaz se sam spomnim, da smo mi ta pač album v resnici pacali skupaj več kot 1 leto vse skupaj. Ja. In da si se ti prvič v svojem življenju odločil, da boš ti zmiksil nekaj na svoj računalnik namesto na mešalno mizo. Tako. Ker to itak je lahko inbox in bo to the best. Preden in to ne v kuhinji. Tako ne v kuhinji. Ne v kuhinji. Na zvočnike. Na zvočnike v studiu. Tako. Ampak na komp, brez mešalne Tako mize. kot dela v svet. Zdaj, ja. Ja. No in jaz se spomnim, da si ti nas poklical v studio in to je bila nedelja. In da sem jaz prišel v studio, ne vem, je bil še kdo takrat zraven. Ne. Ne. Jaz sem prišel v studio in ti si zarolil tisti mix albuma in jaz sem se usedel tam na kavč in začel jokati. In sem rekel, da smo mi 1 leto delali to, da bo to zdaj zvenelo takole. To je bilo pred Mariborom. Ne, to je bilo čisto Kje? na koncu. To je bilo zadnje, to je bil mix. To je bilo na koncu. Ne bom rekel, da je bilo pol boljš kot od tega, ampak ja. In ti si rekel, kaj? In jaz sem rekel, Žare, to ne more biti, a lahko mi dva to saj spustiva zdaj čez kakšno mizo. Ne, jaz sem se strinjal s tabo. Ja, sej za to, ja. In Žare se je strinjal, ampak je upal, da mogoče to je uno, ne, da mi jo pa predvajal, pa da je pa dober, pa super, ne, in jaz sem valjda rekel, da je za nič in Žare je vedel, da je za nič. In zdaj v nedeljo ob 10 zvečer cca je bilo to, jaz se spomnim, da je bilo že pač uno konc, ker sem hotel volt naročiti, pa že ni več dostavilo. Ja. In sem naročil Pad Thai, zadnja una je bila We Are Closing. In v tem trenutku sem jaz vprašal, a je možen, da mi dva to sam spustiva te signale čez mizo analogno, a bo kaj naredila razlike in Žare, ja, ne vem, ne bo. ne. Pa fora, spomniš, mi smo bili pa takrat že dolžni oddati mikse v mastering tem Francozom, ki so delali. Ja. In zdaj je padl in jaz rečem, Žare, kaj pa Novo mesto? In sva poklicala Puhija, Bojana Pahlino, Tako. ki je, hvala Bogu, v nedeljo ob 10 zvečer rekel, ja ne vem, da je bom pripravil studio, kar pritane. Pa rabta? Pa Žare je, ne, sam čez noč, da malo poprčkava, veš, moramo oddati. Ja, pritane, super. Tako da je Bojan takrat pripravil studio, mi sva prišla v studio. Kukala vse, ampak 3 dni in 3 noči je trajal ta proces na mest. Mislim, da sem imel 75 ur. 75 ur Brez spanja. brez spanja, s tem, da ti trajne posledice na mozgu nekaj že po 5 urah začnejo delati. Ja, per 50 je zihar že štala, ne? Tako da sem 75, nekaj 90 je pa že. V glavnem, Ampak kaj, vi ste tam šli na mizo zdaj to miksati? ja. Ne sam miksati, jaz sem posnel nove vokale za metulje. Ja. Ob 4 zjutraj recimo sem jaz snemal vokale S za tem, da sem po metulje. 2. Ampak si obračal te EQ-je, to je bilo tako miks. Mislim, ne, nekaj jaz sem po 2 dneh že palčke videl, ne, palčke vidiš, ne. Po vsake 2 uri se nisem mogel več premakniti, pa me je masiral, ne, ker ta zna uno masiranje za, a veš, baby, ja, veš. Ne, ampak sem te dejansko takrat... Dejansko si mi spasil hrbet in ja, ne mogla. Ne, Žare je bil res... Tega res nisem vedel. Ne, Žare je bil že... Fora, mi da sta šla tja kao čez noč. Ja. To se je zavlekel dejansko v 75 ur. Jaz sem vmes še spal, stari, ker pač sem lahko takrat, ker je Žare ti si pa začel... nekaj- Žare pa mogel miksati skozi in počitke je imel, pa jaz imam nekje... Pa material se je res kar sam miksal, a veš. Jaz imam pa nekje... Ja. Kaj je fora? Ker mi smo že pred tem, smo mi imeli že bender v tvojemu studiu, ker smo aranžmaje zaključovali. Ja. Jaz sem spal na tleh od svojega studia Ja, tudi en dan. Takrat smo spali v snemalnici, No. v vokalnem. Prosimo. Evo.
Evo Žare. Mater, smo bili mladi. Ja. Tako to sem jaz. Ja. To si ti. A tako se človek pri 55. Ampak huda mi je ta pena za jogi. No in tako smo. Jaz voško tako sem smo se izoliral. Unih par dni v studio, še prej se videla, šla smo vsi tam tako spal. Pač. Jaz se isto spomnim, sem se, ne vem, enkrat ob 5 zjutraj sem omagal. In to je bilo un dan, ki je bilo treba kao oddati mikse, ta prvi dan, ki je bilo kao treba oddati mikse. In pa me čez 1 uro zbudijo iz druge sobe neki sinti, neki na glas. Ne, zbudijo. In jaz pridem ven in ti točno. si se končno po vsemu sešnu lotil dopamina. Ob 3 zjutraj sem odprl dopamin in sem rekel, to je za noč. In vsi ste spali tam in ob 6 zjutraj sem rekel, evo. In jaz sem se zbudil in je dopamin pač bil že narejen, v bistvu, to, kar pač je zdaj v končni verziji. Tako, točno to. Še bas sem posnel. Ej, ampak jaz bi sam rad povedal eno čist hudo, dejansko merljivo vrednost nečesa. V njih 75 urah sva midva spila 2 veliki vreči kave. A ja? Ja. A res, ali kaj? Ja. Ti si pač kuhal tam, Ja. medtem ko sem jaz Ja. s palčki se pogovarjal. In sam še nekaj, v tem studiu je edini prostor, kjer bi se zares lahko človek kolegu, tako široka, Tako. sicer oblazinjena klopca, in Žare je imel 10-minutne pauze lahko pač, da je kao, ker se nam je toliko mudil, ker smo toliko zamujali, pa vsak dan klicati v Pariz, kao jutr bo. In Žare se je rebaš sam tako roke ob telo in se je ulegel na trebuh in zaspal in dobesedno 10 minut je imel. Itak je ugasnil takoj, ko se je ulegel in čez 10 minut Žare, oprosti, zbud se. I love this job. In jaz že na kuhanje kave, stari, takole, ko bi s peskovnika z bagrom, stari med. Ej, Pa cukrček. Pol je še puhil v letavu, ki je videl, da smo že čist zašla, pa neki, a ne bi videl, tle mogoče kaj tako, neki to, pa mi da ne veva več, tako kot 2 zombija, stari. Se po parih urah itak ne slišiš več. 50 let boš rekel, ko bi bil spet tam, pa ne, tako. Tok da še. Stari. No, pa dobro, mislim, za prvo plat je to brez doživetje, pa to Je, pri 20. je. Zdaj si pa predstavljaj, da je to neki tvoja 500 plata, pa da si že skoraj 60, pa kar za nič. Ja. Kvaliteta življenja, 0. Ja, strinjam se s tabo. Jaz sem tako ful vesel, da smo to doživeli, ampak Raž bi bil pes privezan na 2 metra verige, ki se dere na unga, ki je na nasprotni strani doline isto prklena. In to je edino. Tako ja, zanačno. Rezultat. Si kdaj šel Bele sanje, recimo, poslušati ali pa Ne. jaz dopamin? obožujem momente, kjer Ne, po radiju smo ga slišala. kjer se sliši, da v vokalen take grejo še kar neki reverbi čez, pa da ni odrezan, da imaš še malo hrupa iz sobe, pa taki momenti. Stari pri Belih sanjah. V avtu smo ga enkrat slišala, pa smo bila oba izjemno presenečena, ker si slišala tako, kot da je, kot da je eno, ja, posnel Drugače, to. full indie sound teh komadov. Stari, pri Belih sanjah si ti pozabil eno mojo kitaro v kitici pržgat, ki je šlo v mix in pa se nikoli ni prstala v končni verziji, ki pač zdaj na posnetku nič v kitici ne igram sploh. Še pa kar nekaj slišiš, nekje od zadaj, kot da bi iz zvočnikov, ko sem jaz vokale snemal ali nekaj. Klar, hudo se mi to. Žare to pozabi. Tukaj jaz uživo. Drugače, Za TV. ful je indie rock, tako, prži ga. Pa zdaj slišiš, da je Ja, kar mlado, no, tako. Smeha, ki mu solze ne sledi. pa ta vokal zeditiran. Malo je na glas mogoče. Redko umiri. Ni
Dobro. Tle ni moja kitara. Ampak slišite, da je zadnji ni, a veš iz kje? Iz mojega vokala. Ali pa iz mojega ruma. Ne, iz vokala, ker jaz sem snemal vokale pred Žaretovimi zvočniki. Ja, malo subo manjka. Sam hiti so pa bili, ne? Ja. Mislim, Bele sanje danes še kar na vsakem koncertu igramo. No? To bi moral jaz tudi masterirati, pa bi bilo pa v nulo. Pa vse delati. Tako. To je bilo pa vse beštiba. Stari. Ja, lej, se zgodi, no. No ja, ampak preden smo sploh prišli do konca prvega albuma in tudi razlog, zakaj se je razvlekel cel ta proces snemanja tega albuma, je to, da smo menjali člana vmes. Ja. Prvič. Ja. To pač seveda je bila naša odločitev, ampak si definitivno imel vpliv pri temu. Kar velik vpliv pri temu. Ja, kdo pa ne ima bolj jaz, Kaj en drug. En mora biti kriv. Ne, sej, ja ne, pač, a ne, kad začneš ti, ko hočeš nekam pač letvico višje, pol več se pokaže v situacijah in pol imaš po en stran neko glasbeno kompatibilnost, osebnostno kompatibilnost, tehnično kompatibilnost, a ne, in to čeprav ponavadi so basisti tuni, ki odpadejo, moram priznati, ne, da to je bilo še pri večini bendov, so se basisti zamenjali, ne, dobro, tukaj je bil basist šele kasneje, tako da, ja. Predvsem je bilo pa, ta glavna stvar je pa, kje se zgublja energija, ne, to je pa zmeri hudič, ne, se pravi. Kjer stvari zavirajo, ne? Kje je un pesek v kolesju, Pač tukaj se je izkazalo tako, da je pač taka glasba in taki ljudje v tej glasbi, da se je večino cajta na vaji ukvarjali z tem, kaj dela boben. A ne? In namesto, da bi se kreiralo, ne, se je reševalo probleme. Ne, in, no, potem se je dokončno rešil problem. Kdaj si pa začutil, da bo treba zamenjati nekoga? V Šiški. Ampak takrat si slutil do pevca. Takrat si slutil, da je pevca treba zamenjati. Ne, sem rekel, da dobro zgleda, da če bo preživel torturo, da ajde. Pa če bo še vedno imel kombi za band. Tako. Ne, v Šiški se je kar videl, no. Tako. Škaj mene bolj zanima? Mene bolj zanima, kako si ti ta proces videl v nas. Tako kot sem videl v Šiški. To pomeni, v Šiški sem ocenil, a ne. Ok, Vobanc v redu, ampak to je limit pač, a ne, se pravi, to je verjetno so bendovske ambicije više od ali pa drugačne od headrooma bobna, ja. Drugačne, ja. Tako. Basist je prijatelj. In bo vedno prijatelj, ampak verjetno mu bo v življenju kaj drugega bolj dogajalo kot muska. Kitaristi štima vse, če bo denar, oba ostaneta v muski, če ne bo denar, boste še zmeri v muski, sam verjetno ne v bendu, ampak ja, muska jih bo spremljala, bi bilo pa fajn tudi živeti od tega. Ne. Pevc pa, ko pevc, ne, rabi oder, rabi musko, sčasoma bo rabil vedno manj odra, vedno več muske in tam bo ostal do konca. Ne. Tako da to nekako sem ocenil in v to smer je tudi vse šlo. Ne. Se pravi, vsi ste vedno bolj
padli noter v musko, a ne, vitrije. Pa je še denar začel, a ne, da je bilo še za preživetje, a ne, ker... Ampak, ja, meni je bilo tako zelo logično, sam čakal sem, pač malo sem bil priseto, a veš, tist. Ne, lej, razmislim, lej, vi se odločite, sej, a veš, sej... Ne, veš kaj, v bendu ni demokracija, po domač povedano. In takoj, ko je demokracija, so neki kompromisi, ki nikoli ne prinesejo tistega, vse se imamo fajn, ampak ne. Včasih gre, včasih ne gre, no, tako bom rekel. Ste bili pa še zelo mlade, a veš, in to je tipično za te mlade bende, a ne. Mislim, redki so bendi, ki pol res, oni, ki pa ostanejo skupaj, ne, pa res ostanejo za prme, ampak še zmeri zamenjajo kakšnega člana, ponovadi basista, ampak a ne, še zmeri odpade, a ne. No. Tako da to so normalne, naravne stvari, ki sem jih predvidel v Šiški in so se... Leta 2016, 17. Ja, se mi je bilo tako, a veš, to je moje prekletstvo, da pač vem, ne. Da si prerok. Tako. A ste kdaj še pol rage, bilo zanimivo, če bi kdaj še rage probali užgati. Smo jih kdaj pol. Kaj po tem momentu žare tam, po goli. Po žare to nismo v life več rage igrali. Na naslednjo špilo pač odprete z rage koncert. To bi bila fora. Kar ne valo, da odpremo z rage. Dobar, ajde. Pol se je pa bolj, ne takoj začel delati drugi album, Ja. ki je bil, Kle posnet, prvi del. nekaj smo kle posneli, ja. Je bila tudi delno kar lobotomija, vse skup. Je bila. Tako kot vedno. Zdaj mi je bilo pa veliko manj lobotomije, no. Ja, sta se pa, ja, se je pa še na basu pol Tako. sprememba zgodila, a ne. Ampak že preden smo začeli snemati. Ja, pa lih Smo začeli, ja, lih smo delali začeli. smo, ja. Začeli smo delati, nismo začeli Ja. snemati, začeli smo delati kao in pol se je to zgodilo. Po kakšnem zelo hitrem mesecu, dveh. Jurko je pač prišel in je rekel, da bi nam prišparil muk in da preden se začne snemati, Ja, da bi tako. on že... To je bilo že takrat, ko smo mi poklicali HC-to, da bi z nami delal aranžmaje za... Ja, ne, smo že kar imeli postavljen, ker recimo v pavzah, če se spomnite, sem kdaj jaz se grabil, ne. Zelendrgo. Zelendrgo pa učpilo tako, kot pol noben več nikoli ni, ampak... Hujšek je res. To je ta tvoja, ona baseline. Ja. Tako. Tako da, ja, HC je pol prišel. Probo tebe skiniti. Sem Zelendrga bila njegova. Probam. Ne. Zelendrga je tukaj ležal. Original Zelendrga je bila od Daniela, se mi zdi. Ne, a ni bila. Arnija. Od Arnija je bila. Podarnja je bila, ja. Od Arnija je bila, stari. Ker to je bil kaj je bila ta za ena kitara? Nekaj Arija, čudno. mislim, da... Arija. Ja, neki, ja, to neki češka. Mislim, Nek Čeh, ne, ja. pač neko za nič pohištvo. Drugače smo... KHC ima uno Zelendrgo, uno Glittery Firebird, ne? Jaz imam demote iz tega, ko smo delali drugi album. Ampak Zelendrga demate, ali kaj? A veš, da nisem zihar. Mislim, imamo svašta, ampak čakaj, recimo tegale, no. To je bil na Plešivcu. Katrina. Yes. Takrat working title Vukovi. Se je res. Katrina. To je kar Heavy. Genesis je. Zamanjšala v potegniti. Roke pot do njenega srca ne razumejo.
Hudo. To sem jaz. Mi mater, da bolj zveni kot posneta verzija. Meniš? Ja. Bolj zveni. Ali je? Dobro. Wow. Kar traja. Kitice so pa v redu, ja. Hude. Tako kar z***bane kitice, no. Ja. Pa imam pa recimo Poison, če se spomnim. To je pa plastika. Plastika, kaj je še to? Kaj ti je šla plastika na živce? stari? Pa se ni plastika sploh ni obstajala do obstajala. konca, pač instrumentalno. Se pravi, riff je že bil. Tako je bilo to, ali kaj? A res? Drugače kot bas. Creeps upon me, poison that I drink. Every time I think about your love, Sam jaz nisem teh verzij slišal. I know Mogu si, ne? Ne, days have gone to je without. no way, da sem to slišal. Čakaj, da slišim refren. Aha, ček se. To prvi slišal. To so neke prave verzije. Mi smo nekaj snemali, pa nek z 32 smo imeli, takrat smo tako bili, ja, to bom zdaj zasnel, pa bom Žare to pol pokazali. Ne. Žare je prišel, poslušal prvi komad, sem sam zaprl. Ne, ta je bil country, oziroma je bil surf, ko sem ga jaz slišal. Aha, mislim, po. Ja. The feeling of your love, it's all I want. Never gonna find. Come closer. A se to je pa isto. Feeling of your love, come closer. I'm watching from above, it's you, it's me, Aranžmaje, it's everyone. tam, ja. Come closer. Se tega, ki smo enkrat postavili, pa se mi zdi, da Sam komada ni bilo. Mal Franz Ferdinand. Throwback stari. Wow. Prav spomnim se, to je vse, kar vem to smo pa tebe. v Kočevju snemali, vokale, pa pač tudi komadi. In pol Vokale, si prav ne. spomnim, in pol si ti meni rekel, Vokale? ja, in pol si ti rekel, meni se zdi, ja, si ti meni rekel, kako gre ta komad na živce. A sploh je ta komad. Okay, Sam pa, ker sem pa posnel vokale, vokale sem pa pol v Kifu posnel, in pol si mi rekel, to so tvoji najboljši vokali, najboljši tekst do zdaj. Pa sem rekel, res, pa dobro, so pa bliže kakšni te, pa si me tako pogledal, ljubavni ne štejejo, ker si čapac. O moj bog, stari. Kar huda izjava drugače. Ful huda, stari. Ja, to je tvoj najboljši tekst do zdaj, to veš, pa dobro, pa vse kakšen je pa že bil. Ljubavni ne štejejo, ker si čapac. Stari, Ne, ampak je noro. Noro je, koliko je plastika, ratela velik komad, stari. Ja, na špilih daleč najboljši meni, tako feeling, ki je refren, da je pač uno folk. nekaj špona do unga. Ne, kakšne tekste si ti imel, ker se spomniš, kako je pol tekst nastal, ne? Ja, mi da smo sedeli v studiu, jaz sem bil v depresiji, ker ne vem, kaj da bi povedal v življenju. Ja. In ti si bral une novice o tem, kako si tretjina slovenskih najstnic želi plastične operacije. Tako. In si bil tako, what the f***, in jaz sem bil tako, pa kar bedno, in si bil tako, ja potem napiš komadne. In sem res šel domov, stari, in tako 15 minut. Ja. Ne vem, si imel prej tekste neke ali nič? Nič. Ta je bil edini, ki ni imel nič, to je bil ta Poison, pač neki, kar neki.
Ja, pa novi val tudi ni obstajal, ne? Novi val pa sploh ni obstajal. Novi Ja, val. ne, Novi val je To pa vi povete, jaz bom tukaj ti. Ja, imeli smo, da boš ti, ja. Bili smo kot Kočevju in smo se malo preveč posladkali z medico. In tebi to ni bilo najbolj všeč. In na koncu je prišlo do tega, da smo mi, tam je bil Rhodes ali Vurlice postavljen, ne vem kaj je v Kočevju, Rhodes. In smo pa začeli polnem klavirju neki toast in smo bili tako, ja, to je to. In ti si prišel. Ne, komat je bil že prej. Imeli smo, Ne, imeli smo nekaj čist drugega. Ja, vem, ja. Sam komat je bil že prej in je res je bil tašen Kva je bilo tisto? medioker komat. to obstaja, kje- kaj je bilo to? sminke imeli smo take. sminke sleepwalking. Ker mi smo imeli sleepwalking, pač imeli smo uno, Pač vsak drug indie komat, ne. No ja, In- mi smo ga pol hoteli rešiti na unem. In pol ste vi hihi, hoho, haha, koliko smo hudi in piku, tika toka. No, pač pol si ti prišel v to kontrolno sobo in takrat sem te po moje prvič videl tako res jezenega. Ja. Kauno pač, ponavadi sem te navajen, da si ne pa kakšno tako zbodljivo rečeš, ampak takrat si pa videl, Da se sonce posveti, ko stopim v... Ja, se drugače, ti si redko negativen, ti pač Ja. sam pripoveduješ, kaj opažaš, takrat je pa res bil jezen. Jaz sem te tudi takrat prvič videl, Tudi jaz. pa ne jeznega, besnega, stari. Obesni, Ja. Mislim, Mislim, če si se dret, Ja, ja, kaj je z vami narobe, a je vam jasno, da moramo narediti plato in vi se tukaj zabavate. pa zadnji dan je bil. Zadnji dan, ja. To je bil zadnji dan studija. Kva vi mislite, da ste, a zdaj ste pa celi cari, kako ćemo, lako ćemo. ja. Čist izdil, stari moj. In nas na hrulu in šel ven iz snemalnice, stari. Ne, rekel Jaz sem... grem spat. Ne, mislim, da sem rekel, čez pol ure pridem nazaj, ali čez eno uro Zdaj pa pridem. naredite Ja, nekaj to. dam eno uro cajta, nekaj Ja, to. fak, jaz sem pa in- mislil, da si rekel, da greš spat, sem si tako Ne, zapomnil. ne, jaz nikoli ne grem spat. Ja, saj vem, da si sam. Resni. Ne, tako, ja, to nekaj. In pa si ti šel sam s kitaro v Snemalnico. snemalnico in Jure je bil takrat, komad, to ne bo nas, pač nimamo 10 komada, kaj če damo samo 9. Jaz sem ti rekel, čakaj, jaz vem, da bo Bojan zdaj pač nekaj tasga naredil, ki bo pol na koncu najboljši, mislim tako najbolj odmeven komad. In potem sem jaz res šel v snemalnico in prvo, kar sem prijel, je bilo pač novi val, kitica, akordi in kamo tu naprej, če že zdaj zažigamo obzorje. In tako, kot takrat so bili oni požari na Krasu in ste sam odprli neki Jaz sem la. šel takrat delati, sem šel snemati, se mi zdi, da sem šel v studio zadnji dan prej. A to je sploh bilo ni? Ne, bil sem. Čist na koncu, ki se je zaključoval, me ni bilo, kot jaz sem. Ja, mogoče on dan, ko smo pospravljali. V glavnem, povej. No in pač to novi val, karneval neki, spomnim se, da sem imel inflacija ljubezni. Ni bilo generacija, ampak inflacija ljubezni. Jaz se spomnim, da si ful dvomil v besedo karneval. Ful si dvomil v to. Pač to je res beseda, ki jo je mogoče Medica sproducirala. Kje bi drugače rekli, vabljeni vsi na karneval, stari. Mislim, res je bil tak line, ki ga ne bi pomislil na to. Sgt. Peppers. Ja, mislim, pač nekaj je bilo čuden, ampak ja, takrat se spomnim, da sem full dvomil, ja, v No, to. se bi ostal brez imena za event, če se ne bi Ja, takrat tega spomnil. zdaj bi lahko bili neoblečeni v klovne, pa. A si imel kakšno pol, kao zihar si imel kakšno idejo, kaj bi dal na mest karnevala? Če si hotel to menjati. Festival. Festival. Kar bi bilo ful bolj bedno. Vabljeni vsi na festival. Kva. To je bil pa že malo ta moment. Ali greš z menoj zopet ja, na zgorboški sejem želja. Sem se, pol sem aproval, ne? Takoj. Takoj si ga proval in se je pa to zelo hitro posnel. In pa je bilo edino vprašanje, A pustiti tako ali narediti aranžma, a ne? pustiti aranžma, Ne, ne, a ga iti bendovsko ali ga pustiti orkestralno. Mislim, ali ga id delati orkestralno, ker takrat smo pa še da Feršta Tako je, kontaktirali, ja. se mi zdi pa, se mu je poslal demo, pa je on naredil. ne, v bistvu
Moja vizija je bila blazen simple, neka basic kitara, kar si ti igral, takrat mislim, da si ti odigral neko dry 3 akorde, tisti sem poslal, pa vokal, ne? Mi smo tako, ali bo samo akustika vokala ali da damo še Ne, orkester? akustika je bila mišljena štromarca, pa malo orkestrčka okoli. Bolje pa se preslinila akustika na mest elektrike in to je bilo to. In je bilo enough is enough. Jaz ne vem, če je First uporabil Ne, ni akustike. ne. Ne, sej, jaz sem sam demo poslal. Ja. Jaz sem sam demo poslal in to neko podrto tvojo, tri harme kitarca. Ampak glej, komat je bil kar postavljen in pol je bil party, snemanje back vokalov, ostalo je šlo pa blazen hitro in tudi mislim, da lead vokal sva stresla To je bil pa res hiter. Ja. Pom vokal tudi res zveni, ste. Večkrat bi moral znati ali nekaj. Mislim, tistega dne nam nikoli pozabil, no, dajmo tako reči. Pa da best smo se imeli drugače. Pa tudi pač na koncu je ful dobro končal, ampak Super smo se imeli, dokler ni Žare prišel za Moric. ja. Lej, Kaj me samo zanima, a si ti znoril by design, z razlogom, da bi trignil to neko pesem, a si znoril pač tako iz momenta, da pač kaj z vami mulčki, dajte Ja. se tako Ja. čist ven pa sam to je bil. Ja. Nisi pričakoval, da bo takrat dejansko pol veš- neki ratel. Mislim, saj Morali je nismo- nekaj ratati. Ja. Nismo imeli kaj, Ja, ok. a veš. Sam, jaz ne bi šel tam, dokler ne bi neki ratal. Karkoli bi že ratal. Ne. Sam, da ne bi bilo tako, kot prej. Ampak nisem hotel biti pa edin, ki grize. Ker vi ste pa prinesli igrače in jih stresli v peskovnika. Ne. To je pa pač talenta, ki si jih vprašal. Pač, veš, kako moraš odreagirati. Okay. Imamo dve ful pomembni temi še za oddelati, ki pač ne moramo iti mimo njih. Ja, samo tako, lih na to bi se navezal. Te tvoje vzpodbude, žaljivke, ki smo jih bili vsi tukaj deležni, jaz se ene tako ekstremno spomnim. Ker smo bili tukaj smo snemali kitare, jaz sem snemal kitare za ne vem kjer komat, mogoče ne bi smel, pač neke druge plate. In to je bilo lih en teden potem, a pa tako par dni potem, ko nam je Martin povedal, da gre z benda. In jaz snemam kitare in naredim en take in ti pol na koncu tega takea rečeš, ja, ne, zaradi takih takeov, ki ga ti zdaj naredil, folk iz tvojega benda ven hod. To sem rekel. Žare zlata. In pa sem bil no, naslednji take je pa verjetno bil na plati, no, ampak po naslednjem takeu pa vem, da nisem več snemal. Tako da hvala ti tudi za to. Malenkost, z veseljem. Kakšen sem imel izraz na obrazu, a ne? Tako ti vedno poveš nekako zelo kao haha, ampak v bistvu je ful jasno, da res ni joke sploh. Ma ne, včasih je, mislim, sem pač precej kreativen človek sem, no. A veš, in si rečeš, ko je bilo pa to, ne. To je so basic, ne. Mislim, je kar z**ban najdati te, mislim, to je že pač poezija negativizma. Mislim, kar z**ban je človeka tako prizadeti. Pa ne, a sem... Nisem mislil. Pa sej, Verjetno je bila barva glasu, je bila taka, da je... no, No, vidiš, zaradi takih tekov pa ljudje
Ja, to. No. Ja. Vse to je pač. Jan si je vzel k srcu. Ja. Ja, lih prav. Ej, Žare, daj pejmo na temo Eurosong. Ker to je bil v resnici. Vse to je naslednja stvar. Ja. Dobro, tukaj so mnenja deljena, ne? Zdaj, da to slišam. To si že začel dobro. Kaj je zdaj bolj, tvoj demo ali to, kar je bilo na koncu? Kaj o Eurosongu? Hamburg nas zanima. To je bilo prvič, da smo šli mi dejansko kot cel band nekam izven cone domačega obdobja. Ja, kaj je bilo tam? Tam smo dosti hitro posneli, Boban smo zelo hitro posneli, ne, kolikor se spomnim. Pol smo 4 dni gorensko sambo snimali, ne. To je bas sekcija. To. Pol smo pa iskali un vibe na kitarah, ki je bil na demotu naslednji teden ali 14 dni. To nekaj. Pa še v 2 minutah genialne kitare v introtu, pa to je bilo to. Ja ne, tam smo dejansko ciljali on vibe da bi zadržali vibe od demota, pa da bi upgradali, a ne. To je bilo kar, to so kar zajebane stvari. To so najbolj zajebane stvari. Dobro, pač ni bil zmiksen. Pa mi smo s Hamburgom mogli songom prije domov, ne? Ko smo mogli ga dati. Ni bilo Ne, pol naslednji teden. Ja. Ne, sem si vzel 10 minut, da sem odmutal vse, kar je bilo treba odmutati. In to je bil po mojem prvi nemiksani komad v zgodovini Evrovizije, se mi zdi. Ja, ne, začel je tot, ne? Se to spomniš? Jaz se ne spomnim, ker sem bil odsoten. Jaz sem vem, da sem pol neki... Tot je začel miksati? Po 10, da ste tam, sem videl, da ste si nekih 10 verzij izmenjali in pol sem dobil, ali nam lahko wave pošlješ od tistega bounce. In to je bilo tole. Nekako, to je bil najbolj instinktiven, v bistvu, najbolj veganski potek. Jaz se drugače sam spomnim tega sessiona po temu, da jaz tebe sploh nisem poznal pred Carpe Diem. Pač, mislim, vedel sem, kdo si, nisem se pa nikoli spoznala in to je tako, se sam spomnim, da je Krist ko meni že en teden da to pa žare. Kao zdaj bo pa žare, už pa videl, kao zdaj pa bo, kao to zmasiral. Jaz se sam spomnim, da sem bil kar nervozen, kao zdaj me pa žare, kao se zdaj zgodilo. Zdaj me pa bo, kao to. Pa takrat ni bilo tako bad. Jaz se pa spomnim, da nisi bil... Nisi pač tako pač v pričakovanju, da bo to pač stresno se malo. Ne, ampak tako je bilo, kao Žare pove neki, ti pa nisi bil pač kao v tem vibu, da bom poslušal pa to nekaj, ampak kao, okej, daj mu del malo zdi, kao. Ampak pač itak ne moš ti Žareta pač pa je bila ta nadjava, nek sem gledal Žareta, ki je bil tako ta model nam nič poslušal, stari. Dej, pa ti kao, pa ne, pa se jaz to delam, ne delam, Žare, pa jed bas, pa. Ja, to ti ni bilo še. To ti sploh še dobro Ja. Ampak Pa to je bila tvoja... Sorry, Žare, povej. Ne, sej razumem, vem. ja, kaj pač, jaz vem, da pač ti imaš nek moment, ki ga... Sem že na enem izmed prejšnjih podcastov omenil, da kaj z Martinom, smo se pogovarjali, da ti imaš nekaj, ki v enem momentu primaš in je pač to najboljši sound na svetu. Ja. Ampak to se zgodi, a veš, kaj mi ni jasno, ljudje so talentirani za en inštrument, ti greš pa na snare, pa greš na kitaro, mislim, kdo bi se spomnil Carpe Diem v nekitice v njih? Ja.
soundov, ki so bili noter. Pač to je, Ja, mislim, tisto ni igranje kitara, tisto je sam pač. Muziciranje. Ampak ja, takrat sva pol okoli sambe, sva pol razčistila veliko medsebojnih odnosov, se mi zdi. Ker takrat je pa pogrunto, da tisto, kar on igra, ni samba, ampak je letin. da je Gorenci grejo na Kubo, ne? Tako da tam si se umehčal, tam sva pa pol sodelovala, pa verjetno je marsikaka šaljiva. No, se jo še danes dobimo tebe, pa ne glede na to, smo v studiu ali pa se pelava v avto, ampak tako je. Ampak cenim vsak ta moment in Ne, ker meni se dogajajo stvari, ki se jih ne moreš naučiti, stvari, ki so metafizične, stvari, ki jih nihče ne more ponoviti za tabo, a veš. In jaz sem kar hud v teh stvarih, da se ne da ponoviti za mano, ne. Ampak ja, ne, to mi je, to pri Moskonterjih jaz, a veš, to mi je všeč, ne, se pravi, moraš ti je no. Vse drugače sem čist, pa se nisem, a sem to... Jaz ti nisem, mislim, da ti noben dan sploh ni učitev karkoli. Ja ne, sam, če bo kdo to gledal, bo, ja. Ok, ta Hamburg je bil, prvi Hamburg je bil tako relativno simpel, zadeve so šle, pač zelo simpel, ampak pa smo se pa mi vrnili v Hamburg za tretji album, tam pa ni bilo tako simpel. Ne. Kaj se je pa tam zgodilo? To je bil pa, tako, bom rekel, tipičen sindrom tretjega albuma, ne? Ko vsi hočejo nekaj drugače, vsi hočejo nekaj, a ne? Se pravi, oči so večje od krožnika, ali kako se temu reče, a ne? Apetit je večji, a veš, in se pravi, da ti preden narediš spremembo, jo že greš, preden narediš spremembo, jo že hočeš aplicirati, a ne. Se pravi, je bilo nesinhroniziran preskok v razvoju, a ne. Se pravi, da ste šele po tem cajtu ste mi pol tudi v živo zazveneli kompaktno in tako dalje, a ne. Je bil pa dejansko ta preskok iz nekega mladostnega benda, ki se mu marsikaj oprosti, a veš, marsikaj pogleda skozi prste, a veš, marsikaj jemlje kot simpatično, kot a ne. Pol v nekaj bolj, bom rekel, odraslega, nekaj letom primernega ali nekaj, a ne. Ja, to je pa del, ne. Zdaj, lej, jaz priznam, da in razumem in vem in sem bil kar umirjen, no. Bolj kot marsikdo od vas tam, ne. In skoliran, ker dejansko vi sej, kdaj bi pa vi to naredili? Vi ste imeli 2-3 leta ali koliko ste imeli, vi ste imeli ur nebesne. Sem ben imel cajta, sej vi vmes med drugo pa tretjo plato sploh niste štekali, ko se dogaja. A ne, kaj šele, da bi nekaj, a veš, vsak zase nekaj, iskali neke zgodbe, pač bil je boj za preživetje, a ne, bilo je življenje v trenutku, a ne, da temu tako rečem, a ne. In pol zdaj pa gremo mi v korak naprej, vmes se je pa sam krpal, a ne, 2-3 leta se je pa samo krpal iz dneva v dan, a ne. No, tako sem jaz to videl, a ne. Mislim, jaz se spomnim, da sem bil, koliko smo bili časa tam, 5 tednov? 5 tednov. Mogli bi biti pa 4. Ja. Jaz se spomnim, da sem bil tam nekje po 2 tednih v glavi 40% iz benda, že ven.
po 4 tednih sem bil 80% že ven iz benda v glavi. Ja. 5. teden sem bil pa 95% že v glavi že iz benda. Jaz sem iskal, kaj zdaj pač. Ker to je bilo, mislim, da smo bili vsi tam. No? Mislim, po mojem, tudi jaz sem imel ta občutek, vsakič, ko sem šel spat, vsak dan sem bil ziher, ja, sej pač to namo naredili, fajn smo se imeli. To je to. Probimo pa vsem to rešiti. Vsak dan sem šel sem se zjutraj zbudil, pa si rekel, prav imel sem to zvečer, ko sem šel spat, pismo, kaj pa če bi kar nehal, ne. Zjutraj sem si pa rekel, to pač, ok, na vsakem snemanju, ki sem videl zdaj, smo vedno padli v neko črno luknjo in tudi iz te bomo ven splezali. Vsak jutr sem si to prav v glavi ponovil. Ampak iz te luknje nismo prišli ven. Jaz se spomnim, vsak večer sem še s takmu, Gorenci bi rekli, s knedlam v želodcu spat, pač neko težo, neki pač na robu nekega napada anksioze. Ne, to so, Pač, to je pač a day in the life. No. ja, v redu, ampak veš, kako je, pač jaz sem takrat, jaz lahko rečem, da se od tega še danes malo pobiram. Pa ne zaradi kjerkoli od vas, ampak zaradi sebe, tudi kako sem to nekako... Ker ne bi rad več nikoli tega doživel. Ne, verjetno. Ja. Ampak en se zdi, da je prav, ker mislim, da sem iz tega Hamburga prišel ne samo drugačen basist, ampak tudi malo drugačen človek, ker boljši, bolj... Ja, ne. V Hamburgu se je v enem mesecu oziroma v 5 tednih se probali narediti tisto, kar se ni v, ne vem, koliko je bilo, 2-3 leta, ne, a veš. Moram reči, da nisem točen, da sem kar malo čukast gledal, no. A ne. Nisem točen vedel, kaj narediti, a ne. To se ponavadi kar vsakmu bendu slej ko prej enkrat naredi, a ne, sej. Pač, če je kaj življenja v njih, ne. In tudi vse prav, ne, to je tudi, ne more biti vse fajn, pa vse lušen, pa vse perfekt, pa ne vem, šta ne ubije jača, a ne. Zamalo. Hudič je sam, če se nič ne naučiš iz tega, a ne. Pol je pa res brez veze, a ne. Če se pa naučiš, pa če še kakor toliko si rešeš kožo takrat, a ne, to je v redu. Če se pa ne naučiš, pol je pa res za nič, ne. Ne vem, če se spomnite, ampak mi smo takrat direkt iz mesec in pol turneje smo šli v studio. Bili 2 meseca v Londonu. Bili smo 2 meseca v Londonu, ampak to ni bilo za moje pojme samo po sebi tako problematično. Bolj je to, da smo takrat bili sforsirani na pol v to turnejo, ker mi smo takrat si hoteli vzeti pauzo. Po novem letu, potem, ko smo delali te eurovizijske stvari, mislim, vse te turneje po Evropi, smo hoteli pol leta si vzeti, gremo kao za par mesecev v London in pol v studio. To je bil plan. To je bil plan. Jaz sem tudi pozabil to. To je bil plan. Ampak takrat so nas pač prepričali iz naše ekipe, da ne smemo si zdaj toliko časa pauzo vzeti in da je treba iti na turnejo takoj spomladi naslednje let. In zaradi tega smo pač šli na turnejo marca. To je bila že 2. ali 3. ali kje. To je bila ta najdaljša, Ja. ko smo šli čez celo Evropo. In pač smo pač to dobesedno urinili not v ta naš plan. In pač po 1 mesecu in pol turneje, po 24 koncertih smo mislili, da bomo prišli v studio in Eksplodirali. eksplodirali od energije. Ja, ne, lej, se pravim, če se kaj naučiš iz tega, lej, vse je za nekaj dobro, ne. Ti si bil najbolj takrat na udaru. Zdaj šele za nazaj vidim, koliko sem se vsako jutro skurjen zbudil. Pač se zbudil in mi je bilo težko iti za boben fizično. Ker bi se z muskelfibrom zbudil, zdaj moraš iti pa teč. To Hamburg ali že London? Hamburg, ko po turi.
tako spal bi lahko, cel dan pa se ne bi naspal. Uno, skurjen, čist. In to je tudi ne pol, sej. Jaz sem pozem, ne tako vasi. nadaljujem, ampak jaz sem sam toliko bedel vsak dan, samo zaradi tega, da se ni rabo naslednji začeti še. Res, Jaz sem imel identičen feeling. do 4, 5, 6 zjutraj sem bil po koncu, samo zaradi tega, ker je bil to edini trenutek, ko sem lahko malo neko serijo gledal, pa not padel in pač. Pa jaz sem imel feeling, da zdaj bom pa Odvisno. mogoče, jaz sem imel pa feeling, zdaj bom pa mogoče nekaj uspel in pol ta dan ni šel v nič. Ja, Ker je tako, toliko dni je šlo v nič, da sem imel pol neko bolano potrebo potem, da Dajmo samo povedati, da smo prvi teden studija porabili za snemanje štabih, ja, ki naj bi načeloma že stal. To je, Posneli smo To je laž in- 27 tekov. to je laž in neresnica. Ne? ker smo porabili 3 tedne. No, tako je. 3 tedne, 20 dni smo imeli samo za neko terapijo v napačnem okolju, na napačen način, da se začne muska igrati. A ne? A veš, to je bilo dejansko, je bila neka, neka. Grozen. Jaz se spomnim, da je proti koncu bilo že tako hudo. En dan smo prišli ven iz snemalnice in Maček je tam sedel in je rekel, fanti, jaz grem dan zvečer na letalo domov. Ne, na vlak, Ne, na letalo je a rekel. na letalo. Na letalo domov. Ti si bil že ready, Ja, sem bil pač. ti si bil ready, da zdaj. Itek ni nič od mene, bož, da ne dam. Spomnim se tega. To pa je bilo. Spomnim se, da sva bila z Žaretom, se mi zdi, v snemalnici in ti si sam prišel in rekel, Mačo gre. Mače gre. Kam gre? Domov Ja. gre. Pa smo pa en perček spil, Pa smo pa prišli kje, pa se je en obupanček odprl, tako. pa prepričevanje, pa dej ne, ti si bil itak stari, ti si bil, kada bi te Je z valerjem povozeno. minimalno, minimalno z valerjem. Še bolj ploščak. Tem, da je kar hudiča, ne, ajde, če bi igral orgelce ali pa kaj v bendu, ne, bi bilo malo lažje, a ne. Ker pa težko posnameš karkoli, če so v komadu bobni in jih nimaš posnetih, a ne. To je pa pol hudič, ja. Tako da sploh zlaufati nismo mogli, ne. Sploh se udriniti nismo mogli, ne. Vsakeč, ko smo se udrinali, je bilo... A si bil ti takrat že tako, da je to konc? Jaz sem imel takrat feeling, da boš ti kar nehal bobne igrati. Jaz isto. Ja, ta feeling sem imel. Ne da si več, ampak pač sam toliko skurjen. Da sem palčke videl, no. To. Stari, jaz nam nikoli pozabil, jaz sem bil toliko jezen na te, stari, ti si cel dan, vsak dan bil na TikToku, pa gledal f***ing načrt, kako na Tomosa zvezati štrom, kako na Tomosa zvezati štrom, da boš lahko telefon filu. Se res, oš. Ja. Ja, mi smo tam sedeli gor v uni kuhanci, kup nesreče. Jaz sem Vsake zjutraj, kasneje prišel, se zbudil, bele, ki so prišel gor. Jaz sem pa 200 tekov poslušal. To je bilo. In pol je Žare, ne, in pol smo bili tako, ajde, gremo, zdaj imamo energijo, neki smo se nahajpali, pol je pa Žare vendal komp, pa rizno odprl, tuc, pa bazo vzel, pol je pa ne. Ja, pa je bilo dobro tisto. Ja, ne, se je bilo dobro, sam Oni smo sešti so rabili bili- 2 uri, da smo se spravili, da smo šli kao nekaj snemati, ker nas je pol itak minil že vse, pa... Jaz sam nam pozabil nikoli najboljšega Let It Be, Pa čas. pa čas, to sta bila. Pa Seven Nation Army, 3 res. Dobro, če drugega ne ste ugotovili, da je komad odvisen tudi od tega, kako je interpretiran. a ne? Zakaj nimamo posnetka tega? Ja. To bi mogel v učbenik Ja. po nekem, da ta veš. Ne, to je bož, da ni postal. Res boš, da ni posnet, stari. Saj imam prvi tek od muzike za deco. Ne spomnim. To je še s klavirjem. Da. A smo od začetka. Ampak pol je Zlatna bil pa... kosica. Ne, prvi tek, ko ste kao zares, da, ko je bil, moj komentar je bil,
Sem se nad takih hodil ljudi iz benda, sem da ni bil s takim glasom povedan. Ja, ker takrat ni bilo več moči Ne, ni bilo. za sarkazem, pa za Ne, zajebancijo. ni bilo. Sem kar malce jeze je bilo, ampak po tistem je bil pa pol en tretji tek, je bil pa po tistem takrat ste pa že odreagirali oziroma ste pa že prešaltali. Tistega si ti v živo odpel, kar Ta je tek bilo se je tudi ohranil. 3/4 tistega vokala se je obdržal. Razen kletic. Tako. Kjer si mislil, da smo šli mi na robe. Slete mi! Ne, kaj je že bilo? Nisem rekel sletem, kaj sem že rekel? Rekel si, slete mi, p***va Materina, da vam je mater, To. Jaz se spomnim, toliko je bilo slabo s tem štabih. Ja, ker mi smo, se pravi, mi smo na uni turneji, prej smo šli v studio, smo igrali v živo štabih, ja, pa bluzo. In to smo skozi tudi poslušali v studiu. In Štabih ja je takrat pokal. Un video je bil že viralen, Ja. Štabih ja je bil že hit, se to je bila fora. No ja, ampak to sta bila kao ta dva komada, Ker sta ki zazihali. bomo Ja. prišli v Hamburg in to bomo spucali v enem dnevu in pa gremo gasa naprej, a ne. Pa smo se pa spotaknili po štabih, ja, 3 tedne. Bluza je pa vsem, bluza smo pa en dan se lotili, pa pol dal na stran in jo pol proti koncu Hamburga šele spet odprl. Ja. In se spomnim, da ko si poln in 4 tednih travme smo odprli bluzo in si tako predvajal in smo vsi tako v tišini poslušali in so bili tako, a se meni blede ali je to dober. In dejansko je bila to edina stvar, ki smo jo v unem času posneli, ker smo bili tako, No, vse do zadnjega refrena je, ne? pa mislim, ne vem, če Mislim, sem bilo videl, je tudi z bluzo, je bilo, ko ste začeli igrati Country. country na začetku, ker Ne, sem bilo, mislil, bilo, da samo bom se je- itak že nervni slom, ampak sem tisto je v enem dnevu se rešil. Ja. Tisto je v enem dnevu se rešil. Bluzo smo imeli mi dva vesele urice po noč. Tiste bil, Vesele urice so bile z Melotronom. to je bilo Ja, že na koncu. ampak Sinti. Ja, ampak ne. Minimum je bil takoj, ko smo Minimum naredili. smo skap zasneli, ne? ja. Pol so Mislim, pa mi ne, dva če bi celo šlo do noč besed, ja. sva une melotronske, pa še rotor, synth, pa to. Ja. V glavnem tista noč je bila edina taka, kot bi morali biti vseh fucking 40 5 tednov, ja. ne. Ko sva not padla in sva takrat naredila boga in pol. a ne. In kitare, milijon nečesa. To, pa ta zadnji dan, ko smo ne vem kaj že snemali, ko si ti kitaro snemal na unga prafer šterkar, pa te stvari. Tako toga. Te momenti so bili, to so bili oni kreativni momenti, a ne, ko bi morali biti vsak dan je p***iš, a ne, ampak ja, Stari, ako toga se spomnim, da si ti na začetku si zaželel, da jaz obiram to kitaro in smo mi posneli ne vem koliko milijon teh tekov, kjer pač jaz obiram, ampak pol na koncu smo bili, ajde, v zadnji dan smo bili tako, ajde, dej enega zaigraj, tako da ne obiraš, ampak da sam pač taborniški ogen akordi, a ne. Mogoče bomo to uporabili, valjda na koncu vse ono obiranje se je stran in samo en ali dva teka tistega, ki je bila čist fauš kitara, 3 teki, ok, čist fauš kitara in zdaj, sam tisto je bilo dovolj dobro, ti pa dajmo iz tega narediti posnetek, stari. ja. In smo. In Ja, smo, a se spomniš kako? ja. Prav, stari. mi smo to, kao, ti si šel na dopust, ti si tudi šel, pa ti si šel že, se pravi, nobenega ni Jaz sem bilo. še bil v studiu. Sam še, ja, pol, čista zadnji teden. In pa so mi, da žarem, vem, da je bil še ta moment, ki ti nekaj po noč do 5 zjutraj, pa se ta tek je boljši. In pol je kar rekel, ta zadnje pol ure, preden sva ako toga zaključila, žare najdu še en tek, ta tretji, ki je pol, mislim, da ostal noter komad. A veš, če se jaz spomnim iz tega dopusta, se pravi, jaz sem šel takrat z Jerčem na Cipr Yeah. in mi je bilo the best in sem imel prvič po ful dolgem času nobenih anksioznih epizod, nič, ful sem bil chill, ful je bilo dobro, ful sem se dobro počutil. In potem me ti klical eno noč, preden sem mogel iti domov
Ej, Bojč, dej, ta mesto duhov bi bilo dobro, če ne bi bila angleška verzija, da imamo še en slovenski komad, bla, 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 bla. Težko je bilo meni težko tebe poklicati, ker jaz sem vedel, da si ti. In v tem momentu, ko si ti mene poklical, se je meni pritisk dvignil na tako 16 000. In naslednji dan, ko sem prišel na aerodrom, tam še v Cipru, me je sam zvil, sam raketa spet, slabo mi je, skrb bom padel in mi je bilo sam all over again, isti feeling, kot ok, sem že 98% iz benda, pač ubal bom enega sebe, verjetno. Od mene, nek sem te poklical. Nisem hotel, ampak tako, to je bilo. Jaz sem sam spomnil, koliko se spomnim tega klica, ki sem ti jaz to rekel in ko sem pač rekel, Bojan, mi bi ful imeli slovensko besedilo, je bilo tako, ne pretiravam, 15 sekund tišine in je bilo tako, Je res zamorilno. Je kar za jokat, no. Ja, se je bedno. Ja, nisem sploh bedno, da smo se morali počutiti primorane, oziroma da si se ti in mi hkrati počutili primorane narediti verzijo komada, ki ni bila to, kar je pač originalno bil komada. Sicer jaz sem iskreno zdaj z mestom duhov ful zadovoljen. Meni je ful všeč pač in ta zgodba in komad in vse mi je the best. V bistvu mi je še boljš kot Baby Boo. Ampak... Kaj je bil pa prej komad? Baby Boo, Wembury Muse. Ja. There's an alarm, Wembury Muse, I've killed myself, it's all over the news. Ja, pa se je isto. Ja, isto, Mislim, ampak je sem bil... tekst je. Tekst je slovenski, ampak nima veze z angleškim. Pač zgodba je bila čisto druga. Ja. No, ja. Pač ni ta komad nastal zaradi tega slovenskega besedila, ne? To je... Mislim, ja. Sporočilo komada je drugo. Iz situacije v situacijo bolj moteče za moj sistem, prideš pol na kosilo, lačen, tečen, vse je narobe in ti gospa, ki je bila, servira nič mesa vsak dan, edin hrenovke, ki sem jih pojedel 600 po mojem v 3 tednih, pa solato z malinovcem. Solata z malinovcem, pa koriander, pa kardamon. Kaj bo pa dobro, že? Gospa se lahko za jutri zmenimo, da ni malinovca na solati, pa koriandra, pa da je meso. Seveda, in dobiš rižoto z malinovcem in koriandrom. Ampak meni je še takrat šlo toliko bolj na živce, da je vam je bilo pa kao cool. Meni je bilo dobro. Že tako ste mi šli vsi toliko na živce in pol kao, the best, kaj je to don za jest. Neka zelenjavna sprženka z... Ne mene gledati. Ja, tebi ni bilo. Meni iskreno je bilo večino stvari dobrih. Meni je bilo tudi 60-70% ok. Ne, pač meni je bilo grozljivo. Až kaj je bilo res dobro, stari, una lazanja, špinač. Špinačna lazanja, Tista je bilo hudo. Nekaj boje še vedno, so le sladičke. Toliko, kar je bilo dobro, kar se je špilalo, toliko je bila dobra hrana. Točno tako je bilo. Navdušenje nad špinačno lazanjo. Kak je vedela, kaj nam pripraviti. Fuck. Con carne tudi ni bil slab. A tega se ne spomnim. Veš, kjere, ali se vi spomnite? Brez mesa. Bil chili con. Vi ste vsi pozabili na veličasten gastronomski trenutek, ki smo ga vsi skupaj doživeli. Kaj pa je bilo? Poljub ameriške kuhinje. To je bilo pa prvič. Ja. Aj, kaj to Zanj sem se spomnil. To je bilo pa hudo. Dane ubice. 3 dni nismo jedli pol, ali kot 3 dni smo bili siti. Nam je to naredil biscuits and gravy. Ta gravy je bil nerealen. Meni je bilo to dobro. Je pa 7 dni bilo slabo. Hudo, juicy, krompir dober, wow. Tisti out of game. Vse bil krompir, To je za urudnik delati, ne? Pa ne vem, za past urudnik, pa obležati noter. Pol litra olja na porcijo. Je pa kilo moke, pa ne vem, pa verjetno je light verzijo naredil. Tem Evropejcem jih pač Pa se je rekel, da ni mogel čist prav narediti, ker ni imel vseh sestavin. Ja, unek klobasa ni bila ta prav neki. To pa ni mogel teh bisketov narediti, ampak je naredil s krompirjem, ne? Ja, pa je bilo dober. Dobro je bilo. Meni je bilo to dobro. Meni je bilo tudi zelo okusno. Pa ja. fliper.
Pa Flipper. Flipper ni delal. takrat. Drugič ni delal. Prvič smo Stari, bili pa vse je tako bilo narobe odvisni ta od drugi. tega. Takrat je bilo vse narobe. Vse je bilo narobe. Vesolje nam je že pokazal, da Jaz sem zajčke gledal. ja, pa so bili res zajčki z une Zajčki. strani, ki je bil snemalnica na Ja. travnik. Iz moje sobce so bili zajčki, pa tam, ja, Jo, tvoja budilka žare. Poleg celega tega studija ob 10 Povej, zjutraj da sta, neki vidva sta imela sobe, ena zraven druge. ne, zraven zato. drugega sobo in žare je nastal v budilko, ne vem, ob 10, zbudil se je ob enih. In ure 3 ure je nabival, ura G, ne vem kaj, kaj meni v steno noter. A je še bil, in takrat je Takrat že je bilo. upgradil sistem, mislim, da. Ne, no, takrat, ko smo A je še pol bilo? študirali, kaj je ta ura Ne, to je bilo prvič. Ne, to prvič je bilo. Drugič. To sem No, pa, glavnem, pač res se je bilo težko naspati tam, ja. ne vem, če sem v lifeu kaj ugotovil toliko detektivske, kot ta. Ja. Da je bilo v bistvu ura je, ampak da je on bral po angliško. Ura G. To je kar kakšno leto trajalo, da se je najdla brihna glava. Ne, to je že pol Ljubljane tuhtal, kaj to pomeni. Tako da na to sem najbolj ponosen, na odkritje, kaj pomeni Ura G. Ne. O moj bog, žare, Jaz sem se spomnil, da si ti vsak jutr prišel 5 ur, G. Neki sobe, žare, neki. To je bilo samo povračilno sredstvo za ponoč. O, ponoč pa. Povej. Klok, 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 klok. Ta sound celo noč. Ti si pa celo noč stari žrl. Ure jogurt, ki si Celo In noč sem si- poslušal, kako žličica ob skledico. Klenk, klok, klok, klenk, Pa vidva klenk, sta bila klenk. tako pozno pogon, da sta NBA Ja, gledala. jaz sem NBA gledala. 7 zjutraj sta hodila spat. Lihe bakenčnica, lej. To je. Mogli smo dončice. Ja. Ja, mi smo na polno kuhali, tako. Ne, treh ti, zjutraj, ja. ti si neke. Ne Ti si zjutraj. une jogurte Jogurte človek ponoči. jedel. Če smo model kupili tak po kunih, a veš, Ko kaj smo smo šli šli spat. Montejo variante. Ti si ja, imel veš. pravo depresivno enoto, pač. Mislim, da tole ne enoto, ampak epizodo. Pač jogurt na žlico, noč z uno vanilijo ali čokolado ali kva so. Skoraj je bilo, da smo une litrske jogurte To. kupovali, ker je bilo. Una kugalce so bile noč Ja, čokoladne. ja, O, dobro. Dober je. In tisto celo noč nabil, žare skozi stari. Klok, klenk, klenk, klenk. Ne, ja, lej, to je bila pač ena epizoda. a ne. Evo, žare joins the revolution. Trojni kabel za v majitek. Koliko je ta majitek star? 10 let, evo. Žare, to zgodbo pa moram jaz povedati. Mi smo bili sred snemanja plate, Ja, prve plate. ja. In ti si se vmes, se ti je zgodil, ko smo že golo, ko smo golo zaključvali, si dobil Blue Screen of Death na svojemu Macu, se spomniš? Na svojem kompu, ki je itak pač bil na aparatih živ že odkar smo se spoznali. Ampak ne, the best. To je Tape computer. V glavnem, končujemo golo in ti dobiš Blue Screen of Death in ti meni poveš, da je to spomin, ali kva je že bilo? Neki ta najslabša opcija, no, za komp. Spomniš, ko se je neki pregreval, pa ne in pa. A ja, da je grafika. Grafika. A to, ja. In da je opcija, da ne bo povraten material, ki smo ga posneli. Ne. Tega nikoli ne rečem. Pa tudi, če eksplodira tisto predmet. No, v glavnem, to je bilo pač, o moj bog, in ti si uspel na koncu dobiti živ ta disk Ja. ven. Ja. Ampak pustva to, ti si se odločil, da boš kupil nov komp in si kupil od Martina MacBook Proja. Rabimo ga drugače. Ja, ker nima tistega ventilatorja. Ti si kupil MacBook Proja, žare, in si prišel v studio, jaz tega nam nikoli pozabil. Nam se je že full model z zaključevanjem komada. In ti si se usedel in dal Maca na mizo mešalno In disko klop. in vklopil
Mislim, hotel vklopiti. Majteka? Kaj je pa to? Valjda un Mac je imel sam 4 USB-C, tvoj majtek pa pač ne vem, kva je tisto. Firewire. Firewire. A to nima? Dongle. Dongle, stari. Ampak dva rabiš. le, kjer dongle. Se pravi, iz USB-C v Thunderbolt 2, Thunderbolt 2 v Firewire. Revolution. No, čakaj zdaj. Jaz to nimam, Ja, dejal, šel kupit. Ok, ajde, bom kupil. Kup on to. Prideva naslednji dan, sedeva. Odpre komp. Kva? P***da. Kva ta... Tako pa nikoli ne govorim. Kva je že ta tvoj program, v katerem ti dela? Pro Tools. Pro Tools dela sam z internetom neki. Ja, ok, in? Ja, tle ni neta. Ja, pa dej šeri ga iz telefona. Ja, z uno koskico. Ga ne moreš nič. Ne, žara me zabavaš, stari. Ok, sej ni problem, mi je Bela kupila telefon za rojsten dan. Spomniš? Ker ga nisem nikoli uporabil. No, ta telefon in zdaj žare. telefon. Ok, ni problema, bom jaz ta telefon uporabil. Kartico. Valjda. Ta velika. Kva je žare? Ja, p***da. Kva je, ja, p***da. Kva je, p***da. Ja, ta mini kartica je je tvoja pa una iz 99. In kva pa zdaj žare naredil, ne? Ne, vse eno na tržnici, ko seze, ko to reže. Ne, v Murgle centru. centru. Pa zakaj sam tega nisi odrezal model? Je, da ne bi čipa On ga je prerežel. profesionalno. On ga je, veš, Moraš obrezati čip. On ga je profesionalno. On mi je tako brezal, da sem jaz pol lahko tisto ustavil, nazaj. Ono, da je naredil Ja. clip-on. Štekam, ok. In je žare, mi smo 5 dni porabili za to, potem, ker je on že imel komp. Ne. S tem, da je mogel pa Jurkovič mu valjda, je mogel naložiti vse sounde, efekte. Ne, saj sem kupil sicer, ampak ne, problem je bil iLock, je bil problem. Ker Še iLock je bil problem. Zakaj? Ker si mi USB navaden. jaz sem imel prej za ta stare toolse, iLock, ki ni delal več na tem kompu. Ker ni bil USB-C. Ja ne, sploh neki ni bilo, ta nov iLock. Ni bil compatible sploh. Štekam. Tako da, mislim, kompleksno. In če greš na internet pogledat, ta setup, ki ga imam zdaj, to Ben mu ne dela. to greš gledat, no, it's not working. No, zdaj itak ne more več žare tega zvezati, ker z novim softverjem, ne, pač noben Mac Ja, nov ne zdaj sem podpira kupil več novega Firewire. Maca in ga ne morem na konverter priklopiti. Tako da, koliko računalnikov zdaj rabiš za... Tri. S sabo nosim 3 računalnike. Enega za autotune, ta star autotune, ki je na tape kompu. Na unmu, kaj je bil gola. pet- Blue screen of death. Ja. 15 kil pa to, ja. Pol imam tegale z disko klubom, ne? Disco klub pomeni, da se ti je una vrstica, ki je ekran začel utripati in vsakeč, ki si prišel v studio, si rekel, bo te Jurkovič, me je zapukal. No, to je working machine. Pa imam pa še mašino, zato ker na tej mašini je več ali manj ne morem upgradati operacijskega in je internet v p***zi in pa imam še ta tretji komp, ta novega iMac-a za bankanet, za maile in tako dalje. Čeprav zdaj imam nov telefon in mogoče mi bo delal tudi kakšna aplikacija, kar na prejšnjem. Žare versus the machine, stari. Ampak glej, Jaz sem neumetna neinteligenca. Pa gremo naprej. Gremo naprej, ajde. Evo, Rizen. To bi znalo biti kakšna Stefani.
Zveni kot Stefani, ja. Odlično. Moja bolj staro. A misliš? Otroci. Moderna mularija, ki je brezobrazna. To si šel v Kranj bolj še snemati, da ne? Te... Tlej Maček ti tudi kar vesele naredil, ne? Ja. Se pravi, mi postavimo vse tukaj, jaz po mikrofone postavim in pač Jure je najbolj primeren za animirati otroke, pač, da so čim bolj optimalno zapeli, ampak problem je bil, da si ti v vsakem teku, ki je bilo čez njih plosko. In jaz bolj sem tebi govoril, ne ploskat med tem, ko pojejo otroci, bolj si ti plosko. In po kao, ne, sej ni bed, bom palčke vzel. In pol so bile namest plosko, kluk, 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 kluk. In je bilo tako do vseh tekov. Pol uporabenega. Stari najbolj šizofreno ever. Kva padi smolar, vaj. Žare, je že videl, kdaj tebe padi smolarja v isti sobi? Pa enkrat smo bila. Ja, sam videl, verjetno. Enkrat smo bili v studiu v Kifu 4 in jaz sem bil najtežji človek. To ste bili zik smolar, longika. Ne, obstaja, ne vem, ne, ni bil, ne, Stržaj je kar Ja. lower, pa Featherweight. Perme ima tudi nekaj, pa kdo, pa Klarič. Spomnim se tega. To je prvi znak, da mi nekaj dogaja. Okay. Da se začnem. Če to je dober znak. Razen, če ni slab znak, da sem če živčen. No, ampak, se a tle veš, kaj je gledamo, bilo da to? smejem. Jaz se spomnim tega momenta. Tle je bilo, dej zaigraj, Ja, pa če zavrtiš, to je bilo navodilo, kako zaigrati. vem. To je kot Crazy Frog intro. Ali pa oni modeli, ki na aukcijah. Sem je kar obvious, a ne? Mislim, kdo ne bi znal. No, ne bi znal tega Exactly. zaigrati, ne. O moj bog, kaj pa to, ne vem. Žarko tu se komp pregreva, tako da smo poklicali njegovega največjega fana, da reši situacijo. To je bil še tape komp. Ja. To je pa... Miksanje, a sem ti povedal, ja. A sem ti povedal. Kaj boš povedal, kdo je zmiksal ta hud bas, a sem ti povedal. Bojan Svetičani. Stari, ta session je bil, a se vi spomnite tega Šentjerneja, stari? Edinkrat, ko smo bili tam, a ni bilo. Ja, ampak to je bilo tudi, mi smo šli brez Matica takrat. Sam mi štirje. Kva? Jaz sem pač, ko smo snemali, mislim, postavljali že na neke posnete. Ne, tu se je pač neki se probal kao Kao creative. bobni so bili in Ne, neki Ne, kao gremo pa sam. creative. Pa smo eno kitico, smo čisto hudo kitaro posneli, pol, Koliko časa smo bili isto tam? ti se je bilo nekaj 3 dni, 4 dni. Ne, kar en teden je Bilo bil. en teden. En To teden je je bil, bil. ko si ti muhe, Ja. Terminator. Spalusne malenci, pa so bili komarji, pa ko so Jurko tam vsi napadali skozi. Ko si Jurko nek šotor postavil. In model si je pa prinesel uno mrežo za komarje. Sred še studija eno stvar, ki jo imamo skupaj, no, oba dva imajo radi komarji. No, tisto je bilo kar slabo. Isto smo pa enem tednu prišli domov brez ene posnete stvari. Ene. Niti čakaj, ene a same, bombe? enega tejka mi nismo od tam vzeli. Ne, eno kitico, kitaro smo imeli hudo. Ono, Ker ko- nismo pa znali rekreirati. Ja. Uno, ko sem jaz naredil neki Ja, in nikoli nismo več znali dobiti sounda. tako. Po nesrečniki. Ne to mi je vzvoč veršterker. Ker se spomnim, ker smo probali pol vse, Ja. Vse smo probali. Vse pedale iste, to mi je oferst smo pripeljali, zdaj bo pa to isto in... Ej, nikoli. Magic moment Gone. gone. Gone forever. Da se spomnim, da smo takrat, a sem ti povedal, poslušali, pa da smo bili Pa tako... umazane misli.
Je takrat je Zoki prišel, umazane misli. Ki je prišel Zoran Čalič od Bigfoot mame, kao, ki je bil jih v bližini in mi tako, da ti zarolamo umazane misli, no tako. Super je res, wow, the best. Jaz te ne bi nič več dodal, ne, pa tako žarjem. Ne, to je demo. Pa vse to, stari, ne res, fali nešto, stari, nekaj da dodaš, pa ti pa tako po 2 minutah kao, čeprav vse mogoč bi pa lahko ostal, pa to ti jaz govorim, stari, nič ne rabiš, več posnet. Res je, super je. Ne, čeprav mogoč pa je malo prazno, pa prazno je, stari, nima, manjka nekaj. Se vidiš, po so pa te momenti, kad recimo C-part v umazanih mislih, a veš, pa to, pa kar stvari pa skap padajo, pa funkcionirajo. Pa... A to zizo? Ja, to je bilo pa... Veš, da. Ma to sovražam, bager bom začel. Bager. A ne, to skozi... Prav dec rab bager. Lej, skoplaš 5 metrov jarka, prijaš naslednji dan in tam je skopanga 5 metrov jarka, dejansko. Tukaj posnamaš, ne vem, ur nebe, hudo, prijaš naslednji dan. Kva pa to sraje. A veš, 5 metrov jarka je 5 metrov jarka. To. V glavnem. Pa še zmer imaš lahko plas, pa ti zasuje. Ali pa da ti pove nadzorni gradbišče, ali da ga nekaj narobe skopil. Res ne koplješ 3 tedne 5 metrov jarka, da ti ga pol sesuje. To je pa drugo. Tako globoga, ne? Ja, lej, je 5 metrov. Recimo, kaj 5 metrov, ne, to je dolg jark, kako globok. Tukaj posnavaš 2 akorda v Šentjerneju in no way, da bi še kdaj v njih 20 cm jarka skopil. Uj, to povem. Lega. Koliko je bil tle star? To povem. Vse tazga smo te pa nekje že isto spoznali. Ne. To je bilo sicer po mojem, da tam, ki je bila Bigfoot mama. Ne, to je pa, veš kaj, to nedeljsko popoldne. Ja, ampak to je neki ta era, ki je bil izhod. Ne, tukaj imam že audio artist Mikico, se pravi, to je neki to je neki 15 let nazaj. 15 let nazaj, 2011. To sem imel, po mojem, tam neki 43, tam 44, star sem. Star si. A veš, če sem za to beki žare? Vem, da greš. Ja. A ja? Ja, vem, da greš. Ogrožene živali. Hudo. Rok! Rok, pa. To je za film, to ni za Instagram. Oh my god! Še pomniš, prijatelj, kako si ure in ure preživel v kuhanci ob oknu, ko signal loviš čikcem? Dobro se sliš, ful se dobro sliš komad. Za koga polem ben ne zna zmiksati? Vse vem, da greš je hudo zmiksan, ful. To še najbolj zveni od vseh samega. Pa tudi vem, da greš, stari, jaz se spomnim, takrat, ko smo ga ven dal, je bil folk tako, a ste vi zihar, da je to kao, to je bil prvi komad po goli in se spomnim, da je tudi PR-oc naš takrat je bil tako, se res. A ste zihar, fantje, tako to, pa na 24 ur niso hoteli objaviti članka. Da, to je bilo zaradi tega, ker je v spotu odhod v vesolje in je bil žalostno za sporočilo COVID, za čas korone in zdaj pa pač en največjih hitov. Moram povedati zgodbo za Vem, da greš, se pravi, to, ko smo že prej poslušali, ker je bil ful počasen. Komad je trajal, mislim, da 4 minute pa pol. In Mark Pirc je posnel spot. 4 minute pa pol dolg. Posnet je bil zeditiran. In zdaj pač se zgodi ta moment, komad ful hitrej, smo ven en del in je komad pač trajal naenkrat 3 minute 15 ali koliko, ne vem. Minuto, več kot minuto manj. In zdaj, spot je pa narejen, napovedan,
Kaj mora priti ven čez 3-4 dni ali nek bizar Sem je bil car. Car je bil. In jaz sem poklical Marka. Car je bil. Jaz sem poklical Jaz sem poklical Marka in sem rekel, Mark, ena stvar je sam komad je malo drugač, kakor je ta verzija demo, na katero si delal. Pa Mark tako, ja, valjda ni bed, sej, sam pošel. In jaz modelu pošljem eno minuto krajšo verzijo s čist drugim vibom, se pravi. Prvi je bil vem, da greš, vse narobe, depresija, ta je bil pa vem, da greš. In mene Mark kliče, a me ti z***aš, stari? In jaz tako, ne, pa on tako, model, to je drug komad, pač, what the stari, jaz sem spod zmontiral na neko čist drugo zgodbo. In jaz tako, ja, vem, oprosti, stari, ampak tako more biti, tako bo in on, ne, to ne more biti, pač, to se je cel koncept podaril, takrat se je res velik snemal, ono se je snemal 4 dni ali 5 dni, ali koliko res je bil projekt. In je Mark, bil je jezen za se je upravičeno. Ja, sam je se izkazal. Je konstruktivno pristopil. Konstruktivno je pristopil, ampak sem prav spomnil se, da smo imela pol en pogovor naslednji dan, ker sem ga pač prosil sam naj proba in da mu obljubim, da bo sedel na ta vibe. In pol me je klical in je sam rekel, zdaj je še boljš. In pol je bilo to cool, ampak stari. Kar zdaj sem živčen ratu, ker sem pomislil, stari moj. Čisto sem pozabil na to, ampak ja, res je bila še minuta več v spatu. Ja. Zdaj super funkcionira on spat, nič ni. Ne, pač vrhunsko. Če ne bi mi teh neumnosti govorili, bi folk lepo mislil, da je vse kot po maslu. Da je vse samo veselje, radost in zajebancija in zakaj noben od nas ne hodi v resno službo. Ne? Bager upravljati. Ja. Tako. Da smo pardezijo delali. Jevo. To je pa kar Goštin Legacy. Pa saj, ja. Tega smo tudi delali žare. Ne, ali pa isti, ko iščem cele. Ja, ne vem, če bi rekel, Ko je šel pa ona kitica. Iščem sebe. Ja, je bil, ja. Isti, ne. Ko v temi sva prestala. No, dobro. Vse je letom primerno, vse kaj pa, koliko ste bili stari tukaj, kva? Vi ste full red hotovsko tako. Ja, lihote se reči, da je ta Ja, 18. Ja, Krisova flušante era. to je zelo dober za 18. No, to tudi mislim, da je kar gold. Žare, ura je 5, pust me domov. Pust me domov. Hočem spat. Prav vedel sem, kva bo rekel, stari. To sem pa direkt iz enega šihta vletel. To sem sreč pila prišel, ja, nekaj sem snemal in To je meni še danes najboljši koncert v lifeu. mislim, da z Mašariki, direkt z Mašariki in sem še utegnil toliko hitro prej zaključiti, da sem preletel in vi čist euforični. Ja. Čist. Kva pa, model, če bi to naš največji dosežek v lifeu takrat. To pa je bil... S tem, da je bil kar hecen špil, ne? Zakaj? Tako, neke prav komade ste igrali. Tudi, ja, vse smo igrali. Rage nismo. Te pa kar... ene par, kar takih je bilo, ja. Res Ples neki... v temi smo igrali, po mojem. Ja.
Ne, ampak Ples Nova smo igrali. Sama torej. Sama. Tisto je bil drug komad. Ste si ostala sama in čakaš na trenutek, da peljem te tja. Ne, sve to je bil to. To so te akordi. Pa še terasa verzija od ne govoriva več o tem. Ja. Pa Imam tudi take. terasa verzija od ne govorijo več o tem. Spomnite, ki mi ne govorijo več o tem, 7-osminski solo part. Ja. Kaj? Tako, ob nekaj časa. Ne spomnim se. Ene 2 vaje mogoče. Čak, to je pa ni, to je Paradezio. Vse to je terasa verzija. Ja, pa ga kar z veliko Tudi žlico John Strauss. zajame. Kitara. Hitro mine čas, spremenil sem pogled na svet, ti pa barvo las. Kaj te nese v plano, zdaj Slišal, pa je kar... To je kar rock band. Je pa z neke sintki uletijo not. O, še res. Je to kitara še? Zdaj bo sint. ne govoriva več o tem, ne govoriva več o tem, bele obrino Vrgle. Si dober, pa kaj 18 let ste bili stari, kaj? Vse to je to. Spomnim se, da je Daisy takrat napisal mail. Ko on je nam to pač poslal, to verzijo. On je nam to verzijo poslal in napisal, mi smo pač snemali pa njemu in nismo slišali nikoli, kaj je nastalo. In pa sam poslal nam ta nek eksport, pa je rekel, dodal sem sinte, p***dil bom, če vam na všeč. In ste rekel, Oh, stari. Kaj še fotka? Je, ful je še fotka. Ok. jaz sem samo enkrat popiznil. Zakaj? Kaj je bilo s to tvojo ero z lasmi žare, stari? To nis... Ljudje bojo imeli čist napačno predstavo o meni. Mislim, da bojo imeli. Solo od Mesta duhov. Sel... Zdaj še kaj reversi. Še kjeri vrsti. Klasična spasičeva. Pač to je solo, ki Od je Mesta ostal duhov. od Mesta duhov, ki je ostal še v Hamburgu. In sem bil pri tebi v studiu in so poslušali to in Točno. in zdaj ne vem, a bi šel še enkrat kaj snemat. Ne, ti si imel, še nikoli nisi imel toliko jasne vizije, kaj želiš. Ja. Ja. Mislim, da pol je tudi fotka analize tega Ja, nekje. ja. In je bila, sem bil tako, da je to za nič, ampak če ga zreževa tako, da se ne sliši, kaj igram, bo mogoče v redu, Ne, bolj ti kot si nek ritmičen točno element. vedel 71 tinko na 12 pa pol bita. To nekaj. Vse se mi je. Baby bil v Morsovi kodi, ampak če bi bile samo sminke, Ja. pa se ne bi šlo, ne, in pol so mogla biti na koncu neke triole. In ne vem kaj. Glede na to, da so po 3 znaki, ne, težko iz tega narediš Bi bilo bolj, da bi sodo, iz trioli obliko. izhajalo. Ja ne, ampak sej lahko se sešteje cel stavek v... Ok, kaj pa zdaj ta video, stari? To pa iz Hamburga nekaj. To je kar terapija, ne? A je to bil prvi ali drugi Hamburg? To je kar prvi. Malo preveč veselo. To deluje. veselje, ta sreča in ritem. Kaj je glupo, ker so vsi videi pol sekunde dolgi. Vse je story format. Vse. Stodom. I like the colors. What about the part after the chorus? You have the same phrase or not? After the chorus, there's a totally different
but goes with this combination too. Let's try after the chorus. Te prej smo te v kontrolko preselila, kaj? Zdaj sem tam vse posnel. A nisi pol, ne, pol si v kontrolki, ne? Res? Kaj imaš pa after the chorus? A škir bas je to? To je greč. Chorus, this thing. Evo, Žare, taj pa kar. Sex machine. Kaj če mi reči, takšen sem, ne? To ne moreš iti proti sebi, ne? Kar legendarna fotka. Ej, Žarc, daj mi Ven me boste vrgli, ja? Sam še eno vprašanje, ki ga imam zate. Reci. Kva si predstavljaš, da se bo zgodilo za našo 10. obletnico za karneval? Kaj se bo zgodilo? Kaj pričakuješ od koncerta? Kaj bi rad videl? Jaz bi rad videl tisto, kar sem, ko sem prišel od Cvetko. To. Hecne komade. Videl, ne slišal. Videl. Kaj pa si videl? Ja, to, kad 5 mulcev, ki so izbezumljeni čez. Da. Kaj jim dogaja, no? Samo to. Če bo vam dogajalo, bo vsem nam dogajalo. Da. A ne tako? Mislim, če rabite kako toplo človeško besedo, motivacijo, ne vem. A veš? Te lahko na vaje pokličemo. Ja. Da. A rečeš, da je lahko sam še v kamero, v to kamero. Dragi moji... Dragi moji, pejte na koncert, vsak ne kup 5 kart, ne kaj. Ja, Ja. neki povab folk na 20. junija. Kdor ne kup najmanj 5 kart za karneval je Mislim, da lahko s temi besedami zaključimo. Žare, najlepša ti Kdor hvala. pa ne kup karte, mu pridem pa osebno komplimente dajati na dom. Evo, slišali ste človeka, da meni himself, Žarko Pak. Najlepša ti hvala, da si vzel čas za nas. Hvala vam, da ste si vzeli moj čas. Pa ne, to ni narcizem. To je samo ironija. Tukaj ste vi zvezde. Ja. Ko sem sam doma, sem pa jaz zvezda. Tako. Ne, Ja, ne, hvala, lej, sem, ne, na koncu ljudje niso tega videli, ampak vsi smo se imeli ponovadi kar fajn, no.